Lep dober večer vsem svetnicam, svetnikam, prisotnim poročevalkam, moji direktorci Vesni Okršla zraven mene, seveda tudi vsem gledalcem ATM-a. In bi kar začel s četrto sejo občinskega sveta v šestem mandatu. Danes v sredo, 11.2. ob 17. uri v sejni sobi občine Kranjska Gora. In jaz bi kar prešel na sprejem zapisnika prejšnje seje, pa bi prosil svetnice in svetnike, če je kakšna razprava na zapisnik prejšnje seje. Če ni, bi prosil, če potrdite zapisnik z dvigom kartončkov. Hvala. In pol bi kar prišli na dnevni red seje, ki vsebuje danes 17 točk. In sicer prva točka je komisija za MVVI, se pravi mandatno volilna komisija, ki ima 4 podtočke. In sicer prvo mnenje o kandidatih za ravnatelja osnovne šole Josipa Vandota Kranjska Gora. Druga podtočka soglasje k imenovanju za direktorico Gornjesavskega muzeja Jesenice. Tretja podtočka imenovanje sveta za varstvo uporabnikov javnih dobrin. In četrta podtočka imenovanje članov v svet za preventivno varnost občine Kranjska Gora. Druga točka bi bila letni program kulture občine Kranjska Gora za leto 2015. Tretja točka bi bila letni program športa občine Kranjska Gora za leto 2015. Četrta točka bi bila spremembe in dopolnitve odloka o organizaciji in delovnem področju občinske uprave občine Kranjska Gora. In pod to točko bi bile tudi ugotovitve skupne notranje revizijske službe občin Jesenice, Bohinj, Gorje, Kranjska Gora pa Žirovnica, ki bo predstavila gospa Simona Krese, naša notranja revizorka. Pod peto točko bi imelo odlok o proračunu občine Kranjska Gora za leto 2015 v drugi obravnavi. Šesta točka odlok o občinskem podrobnem prostorskem načrtu za območje travnikov v Mojstrani. Pa bi imeli sedmo točko odlok o načinu upravljanja lokalne gospodarske javne službe pomoči oskrbe in namestitve zapuščenih živali v zavetišču na območju občine Kranjska Gora v skrajšanem postopku. Osma točka bi bila spremembe in dopolnitve statuta občine Kranjska Gora. Deveta točka bi bila spremembe in dopolnitve poslovnika občinskega sveta. Deseta točka, poročilo o delu nadzornega odbora za obdobje januar do december 2014. Pa enajsta točka, poročilo o delu nadzornega odbora 2011-2014. Pa dvanajsta točka, letni program dela nadzornega odbora za leto 2015. Trinajsta točka bi bila program dela razvojne agencije Zgornje Gorenjske za leto 2015. 14. točka bi bila določitev višine najemnine za najem občinskih zemljišč. 15. točka ukinitev statusa javnega dobra in razpolaganje z nepremičnino. 16. točka vprašanja in pobude in 17. točka informacije. Če se strinjate z predlaganim dnevnim redom, bi prosil, da potrdite z dvigom z kartončka. 15 za. Hvala. Bi prišli kar na prvo točko dnevnega reda. In sicer prvo točko ima komisija za MVI. In bi prosil
podžupana Blaža Krče predstavo točko. Hvala za besedo, župan. Hvala se člani komisije MVVI sestali na četrti redni seji v 16. uri v prostorih občine Kranjska Gora, kjer so obravnavali že naštete točke, vendar jim še enkrat ponovil. Mnenje o kandidati za ravnatelja osnovne šole Josipa Vandota Kranjska Gora, soglasje k imenovanju za direktorico Gorenjsavskega muzeja Jesenice, imenovanje sveta za varnost uporabnikov javnih dobrin, imenovanje sveta za preventivo odgovor v cestnem predmetu. Prvo točko, kot sem jo že povedal, strani osnovne šole pa Josipa Vandota smo prejeli zaprosilo za posredovanje mnenja o kandidatu za ravnatelja osnovne šole Josipa Vandota. Izbrani so bili trije kandidati, vendar se je kasneje ena kandidatka premislila in odstopila od kandidature. 5.2. je bila ta predstavitev prostorih osnovne šole Josipa Vandota, kjer smo se člani komisije MVI tudi udeležili predstavitve dveh kandidatov. Moram reči, da je bila udeležba kljub slabemu vremenu, vemo, da ta dan je bilo kar dosti snega na cestah in da je snežilo, se je predstavitve udeležilo preko 50 poslušalcev, tako starši učiteljno kot tudi nas strani občine. Ko rečem, da je bila predstavitev zanimiva, najbolj nas je pa presenetila udeležba, ki je bila tako številčna. Zdaj, mi smo danes razpravljali glede tega mnenja in občinskemu svetu predlagamo naslednji sklep. Na podlagi zakona o organizaciji in financiranju vzgoje in izobraževanja ZOFVI, komisija za MVVI občinskemu svetu predlaga, da ne poda mnenja za ravnatelja in odločitev izbiri prepusti svetu zavoda osnovne šole Josipa Vandota Kranjska Gora, ki ga sestavljajo predstavniki zaposlenih, staršev in ustanovitelja zavoda. Mislim, da predstavniki staršev, starši in učitelji najbolj vedo in mislim, da je ta odločitev, mislim, da prava in da mi kot občina ne podamo ali občinski svet mnenja. Mislim, da v tem ni potrebno glasovati, če pa do misli drugače, pa lahko tudi glasujemo v tem sklepu, ki sem ga podal. Pripoj prišel kar na drugo točko. Druga točka je soglasje k imenovanju za direktorico Gorenjsavskega muzeja Jesenice. Strani MVI občine Jesenice smo prijeli gradivo za soglasje. Na razpis je prijavila samo ena kandidatka, tako da jaz sledim, mislim, da lahko sprejemo naslednji sklep, ki je sledeč. Občinski svet občine Kranjska Gora soglaša k imenovanju Irene Lačen Benedičič, rojene 8.2.1967, stanovajoče v Radovljici, globoko 11 za direktorico Gorenjsavskega muzeja Jesenice za mandatno obdobje 5 let. Hvala. Ama kdo na ta predlog sklepa kakšno pripombo mogoče? Drugač bi dal pol. Ja, prosim, Janas. Jaz bi bil samo za prejšnjo neglasovanje, no. Zdaj nam je prešilo. Procedura je taka, da je vsi tisti deležniki, rekli, ki so upravičeni, da dajo svoje mnenje, morajo v določenem roku dati mnenje. Če ga ne dajo, morajo čakati potem, pa ne. Zdaj, če mi ne damo nobenega sklepa, morajo čakati 30 dni, pa ne. A se da to preveriti? Ker je pol boljš, da mi sprejmemo en tak sklep, da se strinjamo z obema, pa da gre lahko procedura toliko hitrejš naprej, ker če mi ne sprejmemo ničesar, v bistvu zablokiramo za toliko časa postopek, a ne? A me razumete? A razumete, kaj hočem povedati? Lejte. Da če mi nam te dali, ja, da ja. Bodo 20 dni čakali? Ja. Morajo, a ne, če ne damo noč. Se oni odločajo v skladu svojih že, partij, že. A ne, kar je svet zavoda. Ja, seveda, ne, ampak morajo počakati, da vsi dajo svoje mnenje. Če lahko jaz, župana, lahko samo jaz.
rok začne že teč od takrat, ki je svet zavoda pozval občino, da poda mnenje. Se pravi, skoraj polovica roka že pretekla. Tako da v bistvu teh 7-8 dni, kar je še ostalo, ne bo podaljšal odločitve svetu zavoda. Se pravi, rok, ko svet zavoda pozove MVVI, od takrat že teče. Okay. Jaz mislim, da... Samo to, da ne bi zaradi... Jaz mislim, da je Bogdanova razlaga pravilno in pravno zdrži, tako da mislim, da je on tudi to prevedel in mislim, da bi bilo prav, da ta sklep pač zdaj drugi, za katerega se zgovarjamo, da se od prvega pustimo oziroma da, da zdaj glasujemo za drugi sklep. Če je, kdo je za to, da se potrd to najdvigne na kartonče. 15 za. Hvala, potem pa še kar na tretjo točko. Komisija MVVI je podala vsem organizacijam tudi, da nam posredujejo predloge za člane Komisije za varstvo uporabnikov javnih dobrin do 9. 2. do 10. ure, ko smo imeli ta rok, smo prejeli samo en predlog, to je krajevne skupnosti Dovje Mojstrana, ki so podali 3 predloge. Tudi zahtevali so se 3 člani za to komisijo. Po današnji obravnavi MVVI smo bili vsi notnega mnenja, da te člane, ki bom zdaj prebral, potrdimo. Vsi pa so tudi že podali pisno soglasje k imenovanju. In predlagam naslednji sklep. Občinski svet občine Kranjska Gora, svet za varstvo uporabnikov javnih dobrin, imenuje Mihael Vilmana, Izdorja Podgornika in Martina Polovčiča. Prav, da če ste za tak sklep, prosim, da potrdite to z dvigom kartončkov. 15 za. Potem četrta točka. Članom komisije SPV je danes, je v tem tednu pretekla tudi mandat, tako da smo strani župana prejeli tudi predlog kandidatov za člane SPV-ja, Sveta za preventivo vzgojo cestnih prometov v občini Kranjska Gora. Kar se tega tiče, lahko rečemo, da je svet, ki je bil do sedaj delal zelo dober, a ne, to smo se tudi sami lahko prepričali, bili so aktivni na večjih področjih, tudi akcije so bile kar zelo odmevne, tako da je župan predlagal isto sestavo, kot je bila v prejšnjem mandatu, zamenil se je samo član občine Kranjska Gora, pa to zaradi upokojitve. Po razpravi smo člani komisije MVVI soglasno sprejeli naslednji sklep. Občinski svet občine Kranjska Gora, svet za preventivo vzgojo v cestnem prometu za mandatno obdobje 2015-2018 imenuje Ronalda Brajiča, Zdenko Oven, Vesna Jus, Henriko Župan, Sašuta Kranca, Vidota Jagodica pa Moniko Lihtenegar. Hvala. Če je kakšna razprava na ta, na ta sklep oziroma na to komisijo, ki je predlagana, prosim. Če ne bi sklep v besedi Ljube Blaž predal, prebral, dal na glasovanje, prosim, če to potrdite. 15 za. Hvala. S tem je prva točka zaključena in bi prešli na drugo točko, ki se tiče letnega programa kulture v občini Kranjska Gora. Za naslednje leto pa bi prosil Vlasto, da nam ona to predstavi. Lepo pozdravljeni. Mi bomo danes obravnavali 2 točki, ki se nanašata na proračun za leto 2015, pač bomo pa ta 2 letna programa oba sprejeti. In prvi letni program kulture,
ki pač nam nalaga to obveznost, nalaga zakon o uresničevanju javnega interesa za kulturo, tako da moramo kot občina sprejeti kulturne programe na svojem področju in s tem dostopnost zagotavljati svojim občanom do kulturne ustvarjalnosti, do kulturnih dobrin, do slovenske kulturne identitete in tako naprej, ne bi ponavljala, ker se to pač piše v našem gradivu. In s svojimi finančnimi sredstvi pač zagotavljamo pogoje za izvajanje kulturne dejavnosti v svoji občini. Pač 66. člen tega zakona o uresničevanju javnega interesa na področju kulture določa, da mora občina zagotavljati najmanj tiste dobrine, ki so nam določene z zakonom. Sem torej sodi predvsem knjižnična dejavnost, ki nam je predpisana zakonom, in pa varstvo kulturne dediščine ter pa arhivska dejavnost. Vsi ostali posebni programi, ki se izvajajo v občini, pa so pač odvisni od višine zagotovljenih sredstev, ki jih občina zagotovi v svojem proračunu. Tako da smo v nadaljevanju opisali nekatere, vse programe, s katerimi bo občina v letu 2015, za katere bo zagotavljala sredstva. Nekateri bodo izvedeni na podlagi pogodb, to so predvsem tisti, ki se nanašajo na javne zavode. Kar se potiče te ljubiteljske kulturne dejavnosti, pa bomo razpisali razpis za področje kulture in na tem razpisu bo pač komisija prispele predloge ovrednotila in razdelila finančna sredstva. V nadaljevanju imate pač ta letni program kulture narejen bolj po procentih in pa po finančnih sredstvih. Kot ste videli, najvišja postavka pač ljudski dom, kar 83% in še nekaj več sredstev se namenja za izgradnjo tega doma. Potem imamo za dva naša zavoda, za knjižnico in pa za Gonesavski muzej, te za Slovenski planinski muzej, ki moramo tudi zagotoviti sredstva. Manjše finančne sredstva pa zagotavljamo tudi za gledališče Toneta Čufarja. Tukaj gre za sofinanciranje v višini 10%, ki smo ga pač za delitveno bilanco z občino Jesenice si dogovorili in ga financiramo v tej višini. Potem skoraj 15.000 evrov bomo razdelili za dejavnost kulturnih društev, potem so tukaj še materialni stroški kulturnih društev in pa nekaj je za kulturne projekte, to so pa tiste stvari, ki jih pač na občini naredimo med letom, ne vem, recimo novoletni koncert ali pa kaj takega, pa moramo zagotoviti svoje finančne sredstva. Skupna višina, kot ste videli, znaša nekaj čez skoraj 2 milijona in pa pol evrov. To je to. Zdaj, vezano je pa seveda na višino sredstev v proračunu in ker na proračun ni bilo nobenih pač na tem področju pripomb, je pač enako, kot je bilo v prvem predlogu proračuna. Hvala. Če ima kdo kakšno razpravo na to točko, bi prosil. Če nima, bi dal sklep prve točke na glasovanje in sicer sklep se glasi. Občinski svet občine Kranjska Gora sprejme letni program kulture občine Kranjska Gora za leto 2015. Če ste za tak sklep, prosim, če to potrdite, dvigam zeleno kartono. 15. Prehajamo na tretjo točko in sicer na letni program športa v občine Kranjska Gora za leto 2015, pa bi prosil kar še enkrat vlasto. Ja, to obvezo nam pa zakon o športu pač nalaga 7. člen, ki pač določa, da se izvajanje nacionalnega programa športa določi z letnim programom, ki ga sprejme vlada za nacionalni nivo in pa lokalne skupnosti za lokalni nivo. Tudi ta lokalni letni program športa izhaja iz predloga proračuna za leto 2015. Na tem področju bomo večino sredstev razdelili na podlagi javnega razpisa za sofinanciranje programov športov. Kar pa se tiče investicij, pa bodo investicije v športno infrastrukturo, pa bomo sklenili letne pogodbe za pač temi upravičenci, ki imajo zagotovljena sredstva, to so tri društva. 2200 evrov bo namenjeno za izgradnjo igralne površine za kegljanje v Mlačci društvu upokojencev Dolje Mojstrana. 40.000 evrov bo zagotovljeno za ASK, za sistem zasneževanja in pa 30.000 evrov za nordijsko društvo, da bo se nadaljevala izgradnja igrišča v Ratečah.
Potem v nadaljevanju smo razdelili nekako po panogah oziroma po programih, kako ne bi se sredstva razdelila. V primeru, da prijav za vse te po posameznih področjih niso relevantne tem številkam, se pač komisija odloči pa razdeli sredstva na tiste programe, ki so prijavljeni. V glavnem za programe športa v letu 2015 bomo namenili skupaj 281.874.000 evrov. Največja postavka na tem področju, skoraj 53% pa je namenjena dejavnosti športnim društvom. V nadaljevanju je nekaj še za kategorizacijo športnikov, ki jo tudi ta sredstva prejmejo pač športna društva na podlagi kategorizacije Olimpijskega komiteja Slovenija. Za vzdrževanje planinskih poti in postojank bomo namenili 2.115 evrov, to se glavno kandidirajo planinska društva in pa GRSI na razpis za šport. Za vzdrževanje športnih objektov tudi kandidirajo športna društva in namenjeno je 12.000 evrov. Za investicije sem že prej omenila 72.200 evrov in pa za športno dvorano Vitranski lahko pač subvencioniramo to ceno najema za društva, da lahko najamejo za svojo dejavnost dvorano. 30.000 pa je namenjeno za dokapitalizacijo infrašporta. 25.000. Hvala. Bi prosil, ker če ima kdo na to točko kakšno razpravo. Ja, hvala. Jaz bi samo upozoril te eno manjšo napako in sicer pred tabelo letni izvedbeni načrt je prišlo do manjše napake za leto 2015, ne 2013, prosim, če se samo to pojmo. Naslov tabele, ja, to je v bistvu pri finančnem načrtu, druga ni. Hvala. Hvala. Še kdo mogoče? Če ne, bi dal sklep kar na glasovanje in sicer sklep se glasi občinski svet občine Kranjska Gora sprejme letni program športa občine Kranjska Gora za leto 2015. Kdo se s tem sklepom strinja, prosim, što potrdi. 15. Hvala. Bi prešli na četrto točko. In sicer spremembe in dopolnitve odloka organizaciji in delovnem področju občinske uprave občine Kranjska Gora. Pa zraven tega bi dal še poročilo naše revizorke Simone Krvse, ki bo tudi predstavila te spremembe pa dopolnitve odloka. In sicer bi predstavila ugotovitve skupne notranje revizijske službe občine Senice Kranjska Gora, Gorje pa Žirovnica o nepravilnostih, ki so bile pač opažene pri izplačevanju osebnih dohodkov javnih uslužbencev v občinski upravi Kranjska Gora. Hvala. Najprej. Ali pa bi začela Vesna, pa bi pol Simoni predal besedo. Lep pozdrav svetnicam in svetnikom tudi v mojem imenu. Neposredni povod za to točko dnevnega reda je bila, so bile ugotovitve notranje revizije glede sistemizacije delovnih mest v občinski upravi in uvrstitve javnih uslužbencev v plačne razrede. Ugotovil se je, da je občinska uprava pod današnjem obstoječem odloku enovita, da enovita znotraj katere so organizirane posamezne organizacijske enote. Te notranje organizacijske enote ne določajo delovnih področij, so določene po delovnih področjih, ki jih upravljajo, ne pa glede na naloge, ki naj bi občinska uprava upravljala. Tudi sistemizacija delovnih mest ni življenjska, ni pač taka, kakršna dela sodelavci dejansko upravljajo, tako da je bilo nujno potrebno to sistemizacijo uskladiti. Že vsa leta, ker je občinska uprava delovala, pa javni uslužbenci niso bili pravilno razvrščeni v plačne razrede in v nazive, tako da je iz tega nastale tudi velike nepravilnosti in pa hude finančne posledice za proračun. Tako da bi res prosila gospo Simono Krese, ki je vodja te skupne revizijske službe, da poda to poročilo. Hvala.
Zdaj, jaz mislim, da tudi iz mojega tega umestnega poročila, da se vidi tisto ključno, kar ugotavljamo, a ne, kar se tiče pravnih podlag od dejanskega stanja, kjer je bilo ugotovljeno tukaj v občinski upravi. Zdaj mislim, da vse en ta naše poročilo je mečken ločeno od tega sprejemanja odloka, ker glede organizacije, mi smo preverjali v bistvu skladnost odloka, sistemizacije delovnih mest in pa razporeditve javnih uslužbencev, pa zraven smo pogledali tudi, če dejansko stanje, če tisto, kar upravljajo javni uslužbenci, če je v skladu s sistemizacijo. Prišli smo do tega, da so v bistvu določene odstopanja med samim odlokom, sistemizacijo in pa dejanskim načinom dela, kar pomeni, da določene naloge, ki so bile napisane za, oziroma, ker naj bi sodile glede na poimenovanje služb v določeno službo in potem naprej na delovna mesta, sistemizirane v okviru teh organizacijskih enot, so prišle pač do raznih razhajanj. Poleg tega se je ugotovili preveritve dejanskega načina dela, da v bistvu je občinska uprava delovala dejansko kot enovita. Čeprav je imela in ima ustanovljenih poleg urada župana še 6 služb, kar pomeni, da dejansko te vodje služb so upravljali pač posamezne konkretne naloge in zadolžitve, kar je drugače v bistvu čisto v redu, samo pa se vprašamo o temu, a dejansko rabimo službe ali je dost, če imamo enovito občinsko upravo. Zato je bilo to dano priporočilo vodstvu občine, se pravi županu in direktorci, da ne pač proučita in se odločita o tem, a ne, ali boste predlagala, da boste imeli enovito občinsko upravo ali bo še naprej službe. In če ostanejo službe, koliko jih bo, ali bo še zmeri 6 ali bo karkoli drugač, stvar odločitve vodstva. Potem, kar se sistemizacije tiče, smo upozorili na določene neskladnosti sistemizacije delovnih mest, kar je tle v alinejcah tudi napisano. Karkoli več od tega, se pravi, koliko delovnih mest je primerno, ali pa recimo katera ali druga kataka, kot so, to ni bilo predmet in revizije in tudi nisem jaz za to usposobljena, tukaj so vse spremembe odločitev vodstva. Naprej je bilo tisto, kar se že nekaj časa pogovarja, verjetno tukaj o tem, o teh plačah, a so v redu ali niso v redu. Zdaj glede na to, da smo imeli leta 2008 prevedbo plač v nov plačni sistem, in glede na tudi odločbo ustavnega sodišča v zvezi 49. členom zakona o sistemu plač, ki govori o prevedbah, je bilo treba pogledati v bistvu, ali so bile te plače na ta datum 1.8.2008 zakonite, oziroma če niso bile, kako jih popraviti, da bojo zakonite in da gremo z zakonitimi v prevedbo. Ugotovili smo pač že pri napredovanjih javnih uslužbencev sicer tako, na prvi pogled so v bistvu javni uslužbenci premal napredval v plačne razrede, a ne, in to sicer od ustanovite občine naprej, to se pravi se šlo za celo obdobje. Sicer potem je bilo tudi ugotovljeno, da določen dokumentacije ni, se pravi upravičenosti brez ocenjevalnih listov ni mogoče ocenjevati. Zato smo predlagali pač županu, da ima možnost na podlagi 77. člena zakona o javnih uslužbencih v korist javnih uslužbencev te zadeve preveriti in pač sanirati za nazaj, a ne, in s tem pravilno določiti plače za naprej. K temu si vodstvo občine tudi pristopila, ne, kar je v korist javnih uslužbencev in pa tudi na koncu gleda same občine. In na tem se zdaj tudi se je delala, ne, glede na to, da je šlo to za 20 let, ne, je bilo v bistvu dela kar velik, a ne, ga ni bilo toliko malo, da se je to dokumentacijo in da bojo res ti ocenjevalni listi verodostojni in da bojo pač ustrezna podlaga za ugotovitev pravilnih količnikov pred prevedbo. Največ tist, kar je pa tudi pol na konc prišlo do njega največjega finančnega efekta, je bilo pa to, da uradniki niso napredovali od leta 2004 v nazive. Tam je prišlo pač do, na žalost, do ene sistemske napake, kar se je bil še v vodstvu malo drugače razlagalo, kdaj nekdo napreduje in kdaj ne, a ne, ker do leta 2004 smo vsi napredovali samo v plačne razrede. Od takrat naprej pa uradniki lahko napredujejo tudi v nazive. Najprej je to urejal zakon o javnih uslužbencih, zdaj pa uredba. Tako da je tudi tam prišlo mečkan do enih sprememb in pač pri uradnikah se to kar nekaj pozna, kar nekaj plačnih razredov. Pri novih zaposlitvah problemov ni, a na tam so se uvrščali pravilno v plačne razrede, tako da zgleda, da sistem je zalaufal. Zdaj, verjetno se je govorili tudi nekaj pač o številkah, a na ja, za proračun to pomeni, po moji oceni, ki sicer še ne vključuje
dodatkov k osnovni plači delovne uspešnosti in pa plačanih odsotnosti, ki se dejansko upoštevajo v poračunih, pa zamudnih obresti še ni zraven, znaša prvi bruto 87 tisoč dobrih, drugi bruto pa 101 tisoč. Gre pa za obdobje 5 let, takrat, ko zastarajo terjatve iz delovnega razmerja. Toliko, moja strana. Hvala obema, Vesni in gospe Simoni. Glejte, jaz mislim, da ste kar nekaj stvari zdaj le slišali, za večino vas novih, za vse nas pa, pa za naše občane pa predvsej bolečih naprej, ne, ker te številke so neto in bruto bojo predvsej više, tako da bo proračun kar dobro oškodovan. Zdaj, za 5 let nazaj, pač te razlike izplačevati v enem letu ne bo tako enostavno. Mi se bomo probali z našimi uslužbenci dogovoriti, kako in kdaj bomo to izplačali. Preračune točne narediti do konca. Ampak čez prste ene roke izračunano bo to prišlo kar na 150 tisoč evrov bruto stroška, ki smo ga mogli žal tudi v tem v bistvu drugemu branju proračuna predvideti. Zato smo mogli tudi kakšne stvari znižati zraven tega, da nam je pač povprečnina še nekaj padla, je še to kar velik strošek, tako da jaz nimam kaj dosti več povedati, zaradi organizacijo so slišali, to se pač dogaja. Zdaj pa prosim razpravo, kdo ima kaj za razpravljati. Vesna? Vprašala glede na enovitost in glede na razdelitev teh pač notranjih organizacijskih enot. To je vaši domeni, pa me zanima, gre to potem tudi na račun zmanjšanja zaposlenosti v občinski upravi. Gre. Hvala. Lahko je? Lahko. Ja, zdaj, tako kot je napisano, ne, zdaj, do zdaj je delovala in deluje občinska uprava kot enovita, ne, tako dejansko stanje izgleda, čeprav po odloku je razdeljena na službe. In tako, kot sem že prej omenila in tako piše tudi v mojem mnenju, ne, je ugotovitev, da so posamezni vodje dejansko ne toliko vodili enote, ne, ti svoje službe, ampak so upravljali konkretna dela in odgovarjali za konkretna svoj področja. Ne. Tako da v bistvu več ali pa manj služb neposredno zaradi tega ne vpliva na samo število delovnih mest. To je, kot sem rekla, odločitev vodstva in pa kadrovska načrta. Ima še kdo kaj? Če ne bi prosil, da glasujemo, sklep bi se glasil. Sprejme se spremembe in dopolnitve odloka o organizaciji in delovnem področju občinske uprave občine Kranjska Gora, uradni list Republike Slovenije 9/2010. Pa prosim, če ste za to, da to potrdite z dvigom. Končko. Hvala. Prišli kar na osrednjo točko današnjega občinskega sveta, in sicer odlok o proračunu občine Kranjska Gora za leto 2015 v drugem branju. Pa bi prosil za kratko obrazložitev našo računovodkinjo Moniko. Lep pozdrav, mojem imenu sem skupaj. Zdaj, v času 15-dnevne obravnave je predlog proračuna za leto 15 obravnavalo so obravnavali 3 odbori, in sicer odbor za negospodarstvo in javne službe, družbenih dejavnosti za gospodarstvo in gospodarske javne službe, za prostorsko planiranje in gospodarjenje z nepremičninami, ter sveti krajevnih skupnosti Dovje Mojstrana, Rateče Planica, Kranjska Gora, Podkoren in Rute, Gozd Martuljek, Srednji Vrh. Na predloge za dopolnitve predloga proračuna je poslal svet krajevne skupnosti Rateče Planica, in sicer en predlog je bil za obnovo fasade krajevne skupnosti Rateče,
da je znesek planiran prenizko. Stališče župana je, da so sredstva planirana v zadostni višini in se ta predlog ni upošteval. Drugi predlog je bil dodati projekt za širitev ceste mimo cerkve v Ratečah. Tukaj so sredstva za izdelavo projekta v višini 10 000 evrov bila dodana, torej se je predlog krajevne skupnosti upošteval. Tretji predlog je bil dodati sredstva za dokumentacijo za rušenje kavarnarjeve hiše v Ratečah. Tudi ta predlog se je upošteval in se je 5 000 evrov dodalo kot transfer prostovoljnemu gasilskemu društvu Rateče. Četrti predlog pa je bil, da se popravi cesta v Ratečah od gostišča Mojmir do križišča z magistralno cesto. Ta predlog se pa ni upošteval, ampak bo cesta uvrščena v plan obnove občinskih cest za nadaljno obdobje. V času obravnave se je zaradi pogajanja o višini povprečnine za leto 2015, ki je kazala na znižanje, priprava proračuna odvijala tako, da smo na odhodkovni strani pozvali javne zavode, da bi na njihov predlog pač kar se je dalo znižali odhodke, tako da smo na tem terenu nekaj evrov privarčevali. Na strani prihodkov smo dobili še dodatna sredstva po zapuščinskem postopku za plačilo oskrbe in nekaj sredstev od projekta Vetmen za ohranjanje mokrišč. Na odhodkovni strani smo potem tudi znižali odhodke na občinskem svetu in sicer za računalnike in manjše število sej. Znižali smo odhodek za kombi, potem pa vzdrževalna dela na meteorni, na zelenicah, na igriščih in na novoletni okrasitvi. Kot je bilo že omenjeno, se je v tem času tudi pokazala potreba po dodatnih odhodkih in sicer na proračunski postavki za plače. Potem je bila usklajena postavka nadzornega odbora z njihovim finančnim planom, počitniška dejavnost s planiranimi prihodki, dodal se je odhodek za nakup terminala evidence vodenja delovnega časa, za energetske izkaznice objektov v lasti občine pretežno stanovanj, za ureditev brežine pod Petacovim mostom, za urejanje zemljišč kategoriziranih občinskih cest, ki potekajo preko zasebnih zemljišč, za projektno dokumentacijo obnove vrtca v moji strani, za Gornjesavski muzej smo dodali sredstva za plače, ker še ni bil upravljen prenos Slovenskega planinskega muzeja na Narodni muzej. Potem so se dodala tudi sredstva za projekt Ljudske univerze Jesenice, tako da je na koncu presežek odhodkov nad prihodki znaša 1 138 254 evrov in se bo pokril iz presežka preteklega leta. Tako da je proračun usklajen in na dopolnjen predlog proračuna v času v 3 dneh do obravnave tudi ni bilo vloženih nobenih amandmajev, tako da ni ovir, da se sklep o proračunu sprejme. Hvala, Monika. Tako kot sem že rekel, nekaj je bilo popravkov, nekaj je bilo na odhodkovni, nekaj na prihodkovni strani. Zadeva je nekako usklajena in pripravljena za sprejem. Bi prosil razpravo na to točko proračuna v drugem branju, če bi kdo razpravljal. Če ne bi prebral sklep, ki se glasi, sprejme se proračun občine Kranjska Gora za leto 2015, pa bi prosil, če ga ta sklep potrdite z dvigom rok.
14. A je kdo proti? Se kdo vzdrži? Hvala. S tem prehajamo na 6. točko. Odlok o občinskem podrobnem prostorskem načrtu za območje DMS4. To so travniki med osnovno šolo Mojstrana pa med Planinskim muzejem desno ob cesti proti vrata. Pa bi prosil gospod Sašo iz APP-ja pa našega Boštjana, da bi to točko tudi predstavila. Pozdravljeni. Pripravili smo občinski podrobni prostorski načrt DMS4ZN Mojstrna Travnik. S prostorskimi akti občine je to območje predvideno, da se ureja z zazidalnim načrtem po stari terminologiji, z novo terminologijo, to je občinski prostorski načrt. Ves postopek je potekal v skladu z zakonom o prostorskem načrtovanju. Izvedeli smo vse faze, od programa priprave do javne razgrnitve, javne obravnave in pa danes tukaj je, da vam ga bo predstavnica pripravljalca, to je Atelje za prostorsko projektiranje iz Jesenic, Saša Smolej, predstavila, pa bi te kar prosil, da predstaviš. Najprej vse lepo pozdravila, še moje imeno. Pripravili smo tale OPPN za območje Mojstrana Travnik. Obravnavano zemljišče se nahaja na južnem delu Mojstrane, tamle je obkroženo s tole rdečo črto, to tlele. Nahaja se pač severno od ceste, ki vodi v vrata. Zdaj na severne strani so pač novejša pozidava v moji strani. Tamle severovzhodno je šola in pa vrtec. Zdaj na južnem in vzhodnem delu je pa v bistvu vas Mojstrana, na zahodnem pa grančišče. S temi je pač omejeno tole zemljišče. Tole je izrez iz lanskih aktov občine, kjer se vidi, da je to zemljišče določeno, da se ureja z zazidalnim načrtom in da je poimenovano S4, kar pomeni, da je bilo predvideno za stanovanjsko pozidavo. Zato se je tukaj tudi nekako predvideno naselje, kjer so predvidena stanovanja oziroma stanovanjske hiše. Podobno kot v celi občini Kranjska Gora, to velja, da je v enem objektu so lahko urejene do 3 stanovanjske enote. Dovoljujejo se pa tudi neke druge dejavnosti, da se pač ne onemogoči tudi prebivalcem, da tukaj ne bi mogli imeti kakšnih lastnih dejavnosti. Zdaj posegi bojo dopustni v prvi vrsti pač novogradnje, potem kasnej bojo potrebne mogoče tudi odstranitve, rekonstrukcije, prizidave in nadzidave, pa spremembe namembnosti. V celem območju je predvideno 25 novih objektov, zdaj objektov je lahko tudi manj, več pa ne po tem odloku. Zdaj na severnem delu tega območja se pa nahaja tudi obstoječ vrtec, deloma sega zemljišče in pa objekt v to območje, tako da so tukaj tudi v odloku neki pogoji za vrtec, da se lahko ali postav nov ali razširi obstoječ. To je čist tlele na vrhu, tole je objekt vrtca, tukaj naprej je šola, tako da se vidi, da en del še sega, če bi se pa povečeval, bo pa seveda segal v to območje. Zato se tudi to obravnava s tem odlokom. Zdaj tukaj je ta meja območja obdelave prikazana na geodetskem posnetku, tole je celotno to območje. Pač povedala sem že, da je predvideno 25 novih objektov, tukaj so pa neki pogoji, ki majhen povzemajo pač določila neka splošna, ki veljajo v občini Kranjska Gora. Nekaj smo jih majčkan tudi spremenili oziroma predvsem tlele odmik je 4 metre predpisan za objekte, pa smo dodali, da s soglasjem soseda so lahko odmiki tudi manjši, čeprav trenutno je
v grafičnem delu so odmiki povsod 4-metrski. Zdaj, odmik 2 metra bi veljal za enostavne in manj zahtevne objekte, to so naprimer garaže in nadstrešnice, kakšne lope. Indeks 0,3 pa pomeni, da je vsako zemljišče lahko podzidano največ 30%. Zdaj, samo oblikovanje objektov se je tudi deloma povzemalo po veljavnih prostorskih aktih. Predpisani so pravokotni tlorisi, sicer ni predpisanega točnega razmerja, ampak toliko, da se ne bi pojavljale neke kocke tukaj. Potem objekti ne bi bili kriti z dvokapnim strehami v naklonu 45 stopinj, dovoljujejo se farčade. Etažnost je predpisana, maksimalna, zdaj klet je sicer možna, ni pa obvezna. Potem pritličje in pa mansarda s kolenčnim zidom največ 160 cm, lahko se pa dela tudi nižji, višjih objekti pač tukaj niso dovoljeni. V grafičnem delu bom pokazala, so predpisani pač tipi objektov A, B in C, ki so mečkan različni. Edina stvar, ki odstopa, je vrtec, tam je oblikovanje pač predpisano zelo posebno in je nekako dana možnost, da se prilagaja pod trenutnim potrebam, se pravi in velikosti in oblikovanje. Tole je zazidalna situacija. Zdaj, tukaj se vidi, da je nekako naselje nanizano ob eni krožni cesti, ki ima dva voza, eden je tlele nasprot Planinskega muzeja, drugi je malo više. Potem je cesta speljana okrog in z nje se potem so nanizani neki individualni cesti, pač priključki k objektom. Zdaj, tele dva dela zemljišča, ki sta svetlejše barve, to so zemljišča, katerih lastniki niso pristopali k izdelavi OPPN-ja, ali pa je bilo lastništvo kaj sporno. Tukaj le naprimer je bil lastnik tehnik, tako da tukaj niti nismo mogli nekega dialoga vzpostaviti z lastnikom. Tako da predvidene so čez te zemljišča tudi neka izdelava, neke infrastrukture, se pravi ceste in komunalnih vodov, zdaj gradnja na teh območjih pač objektov pa ni tukaj predvidena. In tudi po tem aktu trenutno ne bo možna, če bi bilo kakšna želja kasnej, se pa prostorski akt pač spremeni. Zdaj, tukaj so objekti določeni, kako ležijo, kako so orientirani. In to ne bi tudi kar ostalo, zdaj število objektov je pa tako. Verjetno se vse naenkrat ne bo gradil, tukaj so bili pobudniki tega prostorskega akta, lastniki, dejanski lastniki teh zemljišč. In tole je, kar vidimo, je res maksimalna pozidava, sej tudi nekako odlok ne bo dopuščal, da bi bilo objektov še več, manj jih je pa seveda lahko. Zdaj, komunalna infrastruktura, ki je predvidena, je v prvi vrsti minimalna komunalna oskrba, ki mora biti za eno stanovanjske hiše. To so oskrba s pitno vodo, z električno energijo, potem s kanalizacijo. Zagotovljen mora biti dostop do javne ceste in pa zagotovljen odvoz odpadkov. Zdaj, tukaj je majhen predvidena fazna gradnja, če gre mečko nazaj. Tale cesta, ko sem rekla, da je krožna, je res predvidena krožna, zdaj, če se odvisno pa kaj bo s tem zemljiščem, tukaj je predvidena taka, kot druga faza, če se ta del ceste zaradi kakšnega nestrinjanja lastnikov ne bi mogli izvesti, bo pač potrebno narediti neko obračališče in se bo izvedel samo en krak te ceste pač z enim uvozom. Variantne rešitve so pa tukaj, ko sta omenjeni dve varianti, to se pa nanaša najbolj na kanalizacijo, ker tukaj je kar veliko območje, v bistvu razdalje so kar dolge in če bi kanalizacijo se delala pač samo z enim krakom, bi bile te višine prevelike, zato smo ponekod šli smo v treh točkah, se priklapljamo na javno kanalizacijo, ki gre tle po državni cesti. Zdaj pa samo te variante so pa samo, kje se sekajo, čez kjera zemljišča pravzaprav gre. No? In smo dali majhen več možnosti za to, ker prostorski akt tukaj se ne ukvarja pravzaprav z lastništvom zemljišč, mečkom pa moramo vsem pomisliti, da bojo te lastniki imeli možnost pridobiti neke služnosti. Tole je komunalno ureditev. Zdaj, tukaj za zidalna situacijo ste videli,
predvidena je taka pozidava, kot je, kot je pač narisana, seveda pa obstaja tudi neke tolerance, ki posameznikom dovoljujejo neka manjša odstopanja. Zdaj, pri velikosti objektov je ta toleranca 15%, lahko je ta objekt 15% večji ali pa manjši, in dopustni so tudi neki zidki, ki pa lahko predstavljajo samo 15% tlorisne površine. Zdaj, lega objektov je precej določena, izjemoma se dopušča, če se ob gradnji naleti na kakršnekoli geomehanske razloge, se lahko tudi lega objekta spremeni posameznega, načeloma pa naj bi ostale take, kot so zarisane. Tipi objekta, tukaj so predvideni ti trije tipi, se lahko spreminjajo tako, da je vedno možen manjši tip, večji pa ne. Potem bom pokazala te tipe objekte, boste videli, da B in C sta zelo podobna, samo eden ima izidek, eden pa ne, te dva se lahko menjata, tam, ki je pa predviden tip A, ki je manjši, tam je pa lahko samo pač tak tip objekta, večji ne more biti. Zdaj, pri komunalni infrastrukturi je precej toleranc, zato ker že zaradi fazne izgradnje vedno je treba narediti tak del komunalne infrastrukture, da kot prvo, da se hiše lahko priklopijo, kot drugo pa tudi, da ta komunala deluje, da niso neki mrtvi rokavi in pa seveda, da se upravljalec, pravi komunala Kranjska Gora, s tem strinja. V zazidalni situaciji so bile povsod zarisane garaže. Zdaj, garaže, tukaj je tudi neka toleranca, garaže so možne, tudi veliko, pri velik ljudeh so zaželjene, niso pa nujne, lahko se izvede tudi samo nadstrešnica ali pa samo parkirna mesta na nekem utrjenem dvorišču. Zunanja ureditev je tudi zarisana, lahko se pa prilagaja v tem smislu, da se mogoče uvoz naredi namesto na severni strani, na južni, in se potem tudi parkirišča prilagajajo, kje so, a so na sever, južni, vzhodni, zahodni strani objekta. Zdaj bi pa še predstavila, tele, kakšni so ti tipi objektov. Tole je tip A, ta je najmanjši, velikost je 10x7 metrov. Zdaj, a ne, toleranca pomeni, da če je 15%, da je lahko, ne vem, 11 metrov pa pol največ, ali pa 8 pa pol najmanj ta dolžina objekta. Zdaj, garaža je pač zraven po želji, etažnost je predpisana, garaža je pa samo priklična. Tole je tip B, ta je večji, s tipom C sta si zelo podobna, če pogledamo dimenzije, je to 9.3x12.3 in pa garaža zraven. To je tip B, tip C, ima pa zraven še tlele en izidek, tako da se pač je prikazan, da si tudi lažje predstavljate, kaj pomenijo te izidki, ki pa ne bi bili večji od 15%, se pravi, če vzamemo tloris pritličja, več kot 15% površine ne sme jo pač biti veliki te izidki. Tok sem nakratko hotla predstaviti, zdaj bi pa mogoče, če ima kdo kakšno vprašanje, kaj konkretnega odgovorila. Hvala, Saša. Sicer zadeva je segajoča že v prejšnji občinski svet, tako da mislim, da nimamo kaj dost klemi ta nova garnitura, ampak lejte, kaj naj rečem, čim več mladih družin, čim več perspektivnih pa pridnih občanov v Kranjzgor, pa bi prosil, če kakšen mogoče bi razpravljal na to točko, kar. So čopi obvezni? Ne, so pa možni. Hvala, še kdo? Jaz bi sam pohvalil bivši občinski svet, da je to lokacijo legaliziral, ker se spomnimo v starejših časih, da je bil to rezervat, in nekako nismo domačini prišli do take primerne lokacije. To bi jaz sem pripravljal. Hvala Jože, jaz upam, da bo čim več domačinov zdaj prišlo do te lokacije. Bogdan. Ja, jaz bi samo v okviru tega načrta tudi pohvalil, da se zdaj predvidel ta možnost gradnje oziroma nadomestne gradnje za vrtec. In pa zdaj sem, glede na to, da je bil proračun sprejet, lahko tudi rečem, da je noter se zagotovljena sredstva za pripravo projekta, tako da v bistvu je to ena pridobitev, namreč vrtec ima ta problem, da je energetsko popolnoma neustrezen za današnje vremenske pogoje, glede na debelino stene in postalo, tako da
jaz upam, da bodo koraki naprej tudi v to smer narejeni. Drugač pa, če lahko še imen odbora za prostor, pa samo povem, da je odbor sklepov in predlaga občinskemu svetu, da se odlok sprejme. Hvala Bogdan. Še kdo? Nač, če nima nobene razprave, bi jaz dal kar predlog sklepa na glasovanje, in sicer sklep bi se glasil: sprejme se odlok o občinskem podrobnem načrtu za območje DMS4 Travnik v Mojstrani v predloženem besedilu. Pa bi prosil, če to potrdite z dvigom kartona. 16 za. Hvala. Hvala, Saši. Bi šli na 7. točko. In sicer odlok o načinu opravljanja lokalne gospodarske javne službe pomoči, oskrbe in namestitve zapuščenih živali v zavetišču na območju občine Kranjska Gora v skrajšanem postopku. Pa bi prosil kar našo sodelavko Vesno Kunšič za obrazlago tega odloka. Ja, hvala za besedo in lep pozdrav tudi v mojem imenu. Bi pa najprej povedala, da je gradivo obravnaval tudi odbor za gospodarstvo in gospodarske javne službe, podal nekaj pripomb, katere smo v pretežnem delu upoštevali, tako da imate na mizah zdaj novo gradivo kot čistopis. Je pa zakon o zaščiti živali v bistvu ureja odgovornost ljudi za zaščito živali in v 27. členu določa, da se zapuščenim živalim zagotovi pomoč, oskrba in namestitev v zavetišču. Zagotovitev zavetišča pa je lokalna zadeva javnega pomena, ki se izvršuje kot javna služba, pri čemer mora biti na vsakih 800 registriranih psov v občini zagotovljeno eno mesto v zavetišču. Imetnik zavetišča je lahko občina, lahko pa je vsaka fizična ali pravna oseba, ki izpolnjuje predpisane pogoje. Ne glede na način upravljanja navedene lokalne gospodarske javne službe, ki je lahko v režijskem obratu, kot v javnem gospodarskem zavodu, v javnem podjetju ali pa se podeli s koncesijo. Občinski svet občine Kranjska Gora do sedaj še ni sprejel takega odloka, zato smo pripravili ta predlog. Sama služba pa se izvaja, in sicer imamo z zavetiščem Perun, tako kot še preostalih 17 občin na Gorenjskem, sklenjeno pogodbo, tako da same naloge na tem področju se izvajajo že vrsto let. Z odlokom pa želimo izpolniti zakonsko obveznost ter vsebinsko določiti način upravljanja te javne službe. Glede na to, da gre samo za v bistvu uskladitev za zakonom, smo predlagali tudi sprejem odloka po skrajšanem postopku. Odlok predstavlja v bistvu podlago za sprejem koncesijskega akta in izpeljavo postopka podelitve koncesije. Koncesijski akt bo sicer imel finančne posledice za proračun občine, toda ne novih, kajti so v enakem obsegu kot po trenutno podpisani pogodbi. Zdaj pa, če preidem na sam odlok in na te podane pripombe, ki jih je podal odlok za gospodarstvo. V glavnem so bile to pripombe na samo izrazoslovje. Zdaj, v 3. členu je bila podana pripomba, in sicer na besedno zvezo v zvezi. So podali pripombo, da naj bi to nadomestili z besedo povezana, in to smo upoštevali in tudi v vseh členih v tej obliki nadomestili. Potem tudi v 3. členu so predlagali, da bi se na mesto republiških predpisov, da se zapiše neposredno uporabljajo veljavni zakoni in podzakonski predpisi. Tudi to pripombo smo upoštevali.
Potem v 6. členu pa je odbor predlagal, da se v prvi alineji, ki govori o nalogah te javne službe, doda še tudi izgubljene, ne samo zapuščene, ampak tudi izgubljene živali. Te pripombe pa žal nismo, mislim, jo nismo upoštevali, kajti tudi zakon sam v 28. členu govori samo o zapuščenih živalih in mi z odlokom ne moremo predpisati več, kar predpisuje zakon. Tako da v bistvu ta pripomba ni bila upoštevana. Potem v 8. členu je bila spet ta besedna zveza zamenjena v zvezi z povezane. Potem ni bilo pa upoštevano v 8. členu predlog, da se poleg skrbnika zapiše tudi beseda lastnik, kajti v zakonu je točno opredeljen pojem skrbnika, ki hkrati govori, da je skrbnik tudi lastnik, zato ostajamo pri skrbnikih. Glede kazenskih določb pa tega predloga odbora tudi nismo upoštevali, kajti na začetku odloka je napisano, da se neposredno uporabljajo tudi določbe zakona in zakon ima pod 9. poglavjem kazenske določbe, katere se nanašajo tudi na samo zavetišče. In iz tega razloga ta pripomba odbora ni bila upoštevana. To je z moje strani. Hvala, Vesna. To je ena od stvari, ki jih občine po zakonu morajo izvrševati. Se pravi, tudi skrb za zapuščene živali je pač zakonsko določena na strani občine, tako da mislim, je pa to tudi ena zelo humana stvar in je prav v bistvu tudi, da se to sprejme. Bi pa prosil kar kakšno razpravo na to točko. Koliko ni razprave, bi jaz dal kar predlog sklepa na glasovanje in sicer besedilo sklepa se glasi. Sprejme se predlog odloka o načinu upravljanja lokalne gospodarske javne službe pomoči, oskrbe in namestitve zapuščenih živali v zavetišču na območju občine Kranjska Gora v skrajšanem postopku. Pa bi prosil, če to potrdite z dvigom kartonov, če ste za. Hvala. Hvala. Hvala, Vesni. Pa bi prešli na 8. točko. Spremembe in dopolnitve statuta občine Kranjska Gora. Bi predal besedo tukaj pri spremembah in dopolnitvah statuta naši pravnici Lidi. Ja, lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Gre za nekaj manjših sprememb, ki smo jih pripravili za spremembo statuta in sicer predvsem zaradi uskladitve z veljavno zakonodajo in pa deloma je sprememba tudi zaradi tega, ker smo se odločili, da bi se v poslovnik vključilo tudi vse odbore občinskega sveta, ki so zdaj opredeljeni v posebnem odloku izvedik, da bi bilo v enem aktu, to se pravi v poslovniku občinskega sveta urejeno celotno področje. Zakon o lokalni samoupravi daje možnost, da se pač opredelijo občinski organi oziroma organi občinskega sveta v bodi si v poslovniku ali v odloku. Več podrobnosti za samimi temi odbori pa potem vsebuje v nadaljevanju poslovnik, spremembe poslovnika, kar bomo obravnavali v naslednji točki dnevnega reda. V samem statutu gre za spremembo v odločanju občinskega sveta in sicer nanaša se za odločanje o nepremičnem premoženju, kjer smo imeli doslej vpisani dvotretjinsko večino. Sedaj to usklajujemo na navadno večino, tako kot to predvideva zakon o lokalni samoupravi.
Potem smo opredelili tudi samo odgovornost, ki se nanaša na premoženje oziroma odločanje o premoženju občine. Podlago za odločanje o premoženju določa zakon o stvarnem premoženju države in samoupravnih lokalnih skupnosti. Po tem zakonu je omogočeno. Načeloma govori, da načrt ravnanja sprejema organ, občinski svet, lahko pa občinski svet da pooblastilo tudi organu, ki skrbi za izvrševanje proračuna, to se pravi županu. In sicer zakon omogoča, da v o premičninah v celoti odloča župan, kar se pa tiče nepremičnin, pa zakon govori, da se občinski svet opredeli, do katere višine vrednosti posamičnega premoženja bo prepuščeno v odločanje županu in v kolikšnem delu občinskemu svetu. Glede na navedeno se v predlogu statuta predlaga, da o premičnem premoženju odloča župan sam, o nepremičnem pa odloča v višini do posamične vrednosti 10 000 evrov. Tle bi se upravičila, ker je v predlogu, ki smo ga vam poslali z gradivom, izpadla ta beseda posamična vrednost pa do višine 10 000 evrov, zato imate danes na mizah pač nov predlog, ki ta popravek vključuje. Prav tako je izpadlo tudi v prvem odstavku, v prvem členu je izpadl prvi odstavek 21. člena, tako da tudi ta 21. člen smo zdaj v tem našem predlogu dodali in ga imate v gradivu, ki vam je bilo predloženo danes na mizo. Zdaj same spremembe in dopolnitve statuta je obravnavala tudi statutarno-pravna komisija, ki je pristojna za to področje, pa bi jaz mogoče pa kar, da bi župan predlagal, da še ta predsednica te komisije poda poročilo. Ja, to sem, če lahko je na pol tukaj. Ja, hvala za besedo. Zdaj pripomb razen pač to, kar je že Gidija povedala, da so bile napake, da manjka člen in pač da je do 10 000 evrov, drugače pa glede na pač zakon in to smo s to tudi pač sprejeli te spremembe. Hvala. No, bi odprl razpravo na spremembe in dopolnitve statuta občine Kranjska Gora. Če ima kdo kakšno pripombo, prosim. No, v glavnem se pripombe so smiselne, pa tudi prav, da kakšno pripombo damo. Same te spremembe statuta normalno sledijo točki zakonodaje. Doslej smo imeli dvotretinsko večino za odločanje o prodaji občinskih zemljišč. Lahko rečem, da sem bil eden tistih, ki smo še v drugem mandatu občinskega sveta predlagali to spremembo in jo tudi takrat uvrstili v statut in je vsa ta leta, mislim, da je kar ne 15 let to zdržal, tudi v obdobju debelih krav, ko se je v Kranjsgor po dolgem pa počes prodajala zemlja, da smo imeli na ta način v samem statutu eno zelo kvalitetno varovalko, s katero smo varovali občinska zemljišča. Velikokrat to tudi meni osebno ni bilo pisano na kožo. Bližnjice so zmeraj prijetne zadeve, ampak na dolgi rok pa smatram, da je bila takrat odločitev pravilna in jaz bi vseeno predlagal, da o tako občutljivi temi, kot so zemljišča, pa danes ne več tako občutljivi, ker tistih, ki bi kupovali zemljo, ni več toliko, kot jih je bilo pred 10 leti ali pa pred 8 še. Ampak vseeno dajmo razmisliti pa ohraniti to dvotretinsko večino. Vse iz kvalitetno pripravljenimi gradivi se na koncu to tudi spelje.
Ampak če je pa omejitev v tem, da zakonodaja tega ne dopušča, ampak mislim, da je v zakonodaji prepuščeno, da lahko občinski svet v statutu določi za posamične zadeve tudi drugačno večino, bi pa vseeno predlagal, da razmislimo in da to dvotretinsko večino ohranimo. Hvala lepa. No, mogoče bi jaz sam zaradi samega zakona pač povedala, da zdaj 35. člen zakona o lokalni samoupravi govori, a ne, o odločanju pravi, da občinski svet sprejema odločitve na svoji seji z večino opredeljenih glasov navzočih članov in da lahko veljavno sklepa, če je na seji navzočih večina članov občinskega sveta. Nadaljevanju tega zakona o lokalni samoupravi je pa drugačna večina določena samo za sprejemanje statuta in pa za sprejemanje poslovnika in seveda tudi sprememb v zvezi s tem. Za spremembo poslovnika oziroma za sprejem statuta oziroma njegove spremembe je določena dvotretinska večina vseh, to se pravi vseh članov občinskega sveta, za sprejem in pa spremembe poslovnika občinskega sveta je pa določena dvotretinska večina navzočih članov. Jaz se strenjam to, kar je povedal svetnik Jure. Sam rad bi pa nekaj dodal. V preteklem mandatu, v preteklih dveh mandatih smo odbor za okolje in prostor zelo intenzivno delali na tem področju in vsi predlogi, ki so prišli na sejo, so se tudi v naravi pregledali in odbor je tist filter, ki občinskemu svetu poda predlog ali lahko ali predlaga za prodajo zemljišča ali ne, a je smiselno, vsi predlogi so se pogledali v naravi in jaz mislim, da je odbor, ki ga vodi Bogdan, da je zelo dober, kvaliteten in mislim, da imamo zadost močno varovalko, da ne bomo prodajali zemljišča, ki bi v bodoči koristila občini Kranjska Gora. Tako da jaz tele mislim, da je odbor tisti glavni filter, ki predlaga občinskemu svetu odbor za okoljen prostor, ali gre parcelo v prodajo, ne. Vsaj v preteklih 4-8 letih je pa tako in smo kar nekaj parcel na ta način preprečili, da so šli v prodajo. Vemo, da smo nekatere parcele tudi trikrat šli pogledati v naravo, trikrat so pa šli na sejo občinskega sveta, a ne, pa trikrat smo jih je odbor že pred glasovanjem občinskega sveta zavrnil. Hvala. Hvala. Tudi jaz sem članica pač odbora za okolje in prostor, vendar se ne moram glih strinjati z Blažem, zato ker res je, a ne, je na odboru, bom rekla, velika odgovornost, kaj se proda, kaj se ne, ampak še zmeraj, a ne, se ne morem čist strinjati, ker na koncu pa le odloča občinski svet, a ne, in ne posamezni člani odbora in tudi ne posamezniki, a ne, tako da tle se ne morem čist z Blaž s tabo strinjati. Je pa res, bila je to varovalka in jaz samo upam, da nam ne bo enkrat to narobe hodil, no. Strinjam se, da je zakonodaja pač takšna, kot je, da predvideva samo za statut in poslovnik pač dvotretinsko večino navzočih oziroma teh, bom rekla, članov navzočih za poslovnik, pa za statut pač tudi, ampak jaz mislim, da ni glih najboljše odločitev. No, zdaj, če se boste pač tako zakonodaja pa prav, kar prav. Barovalka je pa res bila, no. Samo da skrajšam debato, mislim, če zakonodaja tega ne predvideva, potem pač, pa da je predlagan, da se to spremeni, se bo pač spremenila, ne? Če ne predvideva. Jaz bi prosil še vesno za obrazlago. Ja, mi smo statut uskladili samo z zakonodajo, a ne. Gre tudi za to, da tudi ustava določa, da se samo ustava spreminja z dvotretinsko večino, noben drug pač akt države ali pa karkoli drugega. Tako da mislim, zakaj bi tukaj
prejudicirali zadevo pod nepremičnine, postavljali enak bok kot statut in poslovnik. Mislim, da je župan dosti suveren, dosti odločen, da ne bo kakšnih nerazumnih potez dajal, sploh ima pa znotraj tudi varovalke, odbore, razno razne, tako da preden pride točka na dnevni red, je že prečiščena. Mislim, da za to ni potrebe, ker pač usklajene samo zakonodajo in življenjskim situacijam. Hvala. Moram pa poudariti na še to, če lahko dopolnim, da župan pa osebno ni imel popolnoma nič proti, če bi tudi dvotretinska večina ostala, ampak pač glede na to, da smo usklajevali z veljavno zakonodajo, je pač smo se dogovorili, da damo tako spremembo na dnevni red. Hvala. Lejte, bi mi jaz takole povedal, no. Sem mečkem presenečen nad tem izvajanjem. A veste, potržen shodeš, če spošten, ne misliš, kako te bojo okoli prinesela, ne. Tist, ki pa hod potrženske, pa že sam profrigan, pa to misel, ne. Tako da, niti slučajno nisem nikoli mislil na to, Jure, pa Vesna, imam čisto vest, lahko takoj damo do tretinsko, tlele prosim pravno službo, če to vrnete, da bo ta gospod pa gospa zadovoljna na dve tretinsko. Govorim na to. Ja, mislim, da sem jaz zdaj povedal zadevo. Zdaj, a replicira župana? Ja, če lahko. Če je zadeva taka, da je to uskladitev zakonodajo, sem povedal, da ne bomo, oziroma jaz ne bom več razpravljal o tem, ker je to logično, če je uskladitev zakonodajo. Hotel sem pa samo to povedati, da v preteklosti je bila pa to zelo kvalitetna varovalka. Ampak pustimo preteklost zgodovinarjem, pa da ne bomo zašli, no. Če je uskladitev zakonodajo, je pač uskladitev. Hvala. Če je možno, dajte na dvotretinsko. Jaz mislim, da je Lidija povedala, pač, da uskladujem v skladu z zakonom in pač bi radi, da tudi tako ostane. Mislim, jaz ne vidim, zakaj bi mogel na dvotretinsko. Janez? Pa Bog nam pa. Če je pač to usklajevanje z zakonom, to je res, ampak lahko se pa pali v bistvu je prav, da se zavedamo, ne, in pa se spuščamo. Teoretično lahko pet svetnikov v bistvu proda katero polovičinsko parcelo, ne. Dobro, je pač vse to ni odgovornost župana, ne, župan, to kar so sta gospod pa gospa pred mano izvajala, ni bilo upeljeno proti tebi, župan, ne? Ne glede na to, da si tako zastopil, ker o tem odloča občinski svet, v bistvu pač bo precej velika odgovornost potem na občinskem svetu, ne? Ampak dobro, meni bi bila tudi bolj všeč dvotretinska varovalka, ne? Hvala. No, danes mislim, da smo bili prav pod vtisom teh sojenj v Kopru, pa mislim, da ni glih občinski svet bil nič omenjen v teh tožbah vrhovnega, v bistvu župana Kopra, da je bil prvi na udaru gospod župan, pa direktor občinske uprave, občinski svet se ni ukvarjal s temu, oziroma ni bil niti omenjen, tako da jaz mislim, da je bilo to na mene, da je letel na mene, hvala. Prosim, Bogdan. Ja, hvala za besedo, župan. Dajmo tole debato zaključiti. Občinska uprava je pregledala statut pa poslovnik, predlagala je sklep. Jaz mislim, da župan tele, da bomo zdaj nazaj na vago dejali dve tretjine, polovica. Zadeva je sprejena zakonodajo, pa dajmo v tem sklepu glasovati, pa skladi pričko. Kaj? Tako je zvidal predlog sklepa na glasovanje in sicer besedilo sklepa se glasi. Sprejme se spremembe in dopolnitve statuta občine Kranjska Gora. Prosim, kdo je za, da bi... 15 za. Bi šli na 9. točko. Spremembe in dopolnitve poslovnike občinskega sveta.
pa bi prosil še našo pravnico še enkrat, da nam da je to točko predstav. Na poslovniku občinskega sveta ima pa bolj, bom rekla, ene take tehnične spremembe in sicer mi smo uskladili že pošiljanje vabil in pa gradiva za sejo občinskega sveta, da je možno v elektronski ali pisni obliki. Zdaj zaenkrat pač občinski svetniki še nimate teh računalnikov strani občine, se je pa že na odborih tudi pojavljal, da marsikateri pač želi, da se mu pošilja na njegov računalnik, tako da smo zdaj zaenkrat obe možnosti pustili. Sicer pa velja, da je načeloma še pisno pošiljanje, ker sem tudi v prehodne določbe tega poslovnika smo zapisali, da pač se ta člen začne uporabljati šele z začetkom pridobitve računalnikov strani občine. Potem smo spremenili odločanje na dopisni seji občinskega sveta. Namreč dopisna seja je bila zdaj je tako določena, da vkolikor je nekdo izmed tistih, ki so glasovali, je bilo zadost, če je bil samo eden proti, zadeva na dopisni seji ni mogla biti sprejeta in se je mogla sklicati potem navadna redna seja. Z ozirom na to, da bi bilo to poslovanje racionalno in da gremo tudi, bom rekla, vedno bolj v smeri tega računalniškega obdelovanja, smo mi tudi predlagali, da ostane za pisno sejo enako glasovanje, kot velja za glasovanje na redni seji. To se pravi, najprej mora biti več kot polovica jih mora glasovati in od tega mora biti, od te več kot polovice, jih mora biti seveda spet več kot polovica za sprejem neke odločitve oziroma nekega predloga sklepa, ki vam je za dopisno ali pa ki vam bo za dopisno sejo posredovan. Potem uskladili smo za dejanskim stanjem, kar se tiče snemanja sej in pa hranjenja zapisnika sej, ker zdaj smo pač imeli še ene stare izraze, bom rekla, meni so naši računalničari popravili, ker jaz nisem glih doma z tega področja, tako da imamo zdaj napisan, da se v bistvu snema v ustrezni digitalni tehniki in pa da se tudi na tak način tudi spremljajo ti oziroma shranjujejo ti zapisniki sej. Potem sem pa tako, kot sem dejala že pod prejšnjo točko dnevnega reda, smo v naš poslovnik vključali naše odbore občinskega sveta, odbore in komisije in zato smo to poglavje v celoti na novo obdelali, vendar moram povedati, da določbe niso nove, vsebina je enaka in sicer kar je splošnih določb so tiste, ki so bile prej tudi vključene v poslovnik, kar se pa zadeva posameznih odborov, so pa ti odbori povzeti iz samega odloka in pravzaprav so dobesedno pač prepisane njihove odgovornosti in pooblastila. S tem, ko smo te odbore vključili v poslovnik, je tudi odpadla potreba po tem posebnem odloku, zato ga mi tudi v bistvu ta odlok s temi spremembami tudi razveljavljamo. Zdaj samo predlog poslovnika je tudi nekaj sprememb predloga doživel na samem odboru statutarne oziroma na statutarno-pravni komisiji, zato smo danes z gradivom na mize dali skupaj z zapisnikom, ki ste ga lahko pogledali, tudi novo besedilo predloga sprememb in v bistvu se nanašajo samo na dodatno, na prvi in drugi člen poslovnika in sicer, da govorimo, da te določbe veljajo ne samo za občinski svet in za njegove člane, marveč tudi za odbore občinskega sveta in člane teh odborov. In da pač odbori delajo, če nimajo pač svojih poslovnikov, se zanje uporabljajo določila poslovnika analogno, kot velja tudi za občinski svet. To bi bilo na kratko. To sem pozabila še povedati, sem omenila že prej, da je statutarno-pravna komisija tudi obravnavala, pa bi mogoče še predsednica, če ima kaj za dopovant. Ne, jaz nekaj veliko nimam za dopovant, pač usmedili smo še prvi člen pa drugi člen poslovnika s tem, da smo vključili pač delovna telesa, pa pač dodali smo, ker je tukaj bila napaka, ni bil vključen odbor za gospodarstvo. Hvala. Bi kar odprl razpravo na izvajanje tega
spremembi in dopolnitve poslovnika, če ima kdo kakšno pripombo, mnenje. Če ne, bi šel kar na sklep in sicer bi dal na glasovanje sklep, ki se glasi. Sprejme se spremembe in dopolnitve poslovnika občinskega sveta občine Kranjska Gora, pa bi prosil, če z dvigom kartonišo glasujete za. 16 za. Hvala. Hvala, Igidi. Bi prešli na 10. točko dnevnega reda. In sicer poročilo o delu nadzornega odbora za obdobje januar-december 2014, pa bi prosil razlagalca oziroma predstavljalca Joža. Hvala. Ja, ni pričakal, da smo tako hitri. Ja, to pa res. Dobro. Jaz mislim, da tudi tale 13. gospod bi mogel razlagati, da... Aha, niste o to. Hvala. Pol pa kar 13. točka in sicer program dela Razvojne agencije Zgornje Gorenjske Ragorja za leto 2015. Pa bi gospo, ker sicer jo napoznam. Dobar dan, ja, Veselje Čosatović, Dina. Ja, gospa Čosatović bi tole predstavila delo Ragorja. Da vidimo, če bomo zaupali kaj denarja, če ali noč več. Bomo da ja. Lep pozdrav sem skupaj. Na kratko bi predstavila oziroma najprej privičila našega direktorja Steva Ščoničarja, je imel pa razpravo v Državnem svetu. Hkrati bi se zahvalila že na začetku za vašo podporo našim projektom, ki jih izvajamo na lokalnem nivoju. Kar nekaj projektov izvajamo na lokalnem nivoju, nekaj na mednarodnem in pa nekaj na evropskem nivoju. Če na kratko povem čisto nekaj o gradivu, ki ste ga verjetno tudi že prijeli. Razdeljen je na, splošno na tri dele. Začetni del je nekako program dela in pa izhodišča dokumentov, na katere se mi nanašamo oziroma po kateri delujemo kot javni zavod. Osrednji del tega dokumenta so projekti, ki jih izvajamo za vseh 7 občin Zgornje Gorenjske in pa hkrati tudi za občino Kranjska Gora. Potem pa še zadnji del, ki pa je sestavljen iz finančnega dela in pa kadrovskega dela ter nekaj predvidenih investicij v programsko opremo. Večino projektov tudi že poznate oziroma so nekako se že dolga leta izvajajo tudi na območju občine Kranjska Gora. Nekateri projekti pa so za leto 2015 tudi novi. Eden takih je recimo Anima Sana, ki smo ga prijavili na norveški mehanizem in tudi pridobili sredstva. Ta del, ki pa ga vi vidite kot sofinanciranje občine Kranjska Gora, pa je le del, ki ga Evropska unija ne sofinancira. Se pravi, če bi želeli nek pogled na splošno na tiste projekte, ki jih izvajamo za vašo občino, bi vam predlagala, da si pogledate stran 40, tam je ena taka fletna tabela, v kateri imamo naštete vse projekte na levi strani, na desni strani pa tudi vse občine, ki jih sofinancirajo in pa hkrati tudi vašo občino, kakšen delež daje pač oziroma kakšen delež nameni za projektno delo Razvojne agencije. Jaz sem bila čisto kratka, tako da predvidevam, da boste imeli tudi kakšne vprašanja in upam, da bom znala tako dobro odgovoriti kot naš direktor. Izvolite. Hvala, gospodina, za vaše poročanje. Jaz bi prosil, ker če ima kdo kakšno razpravo, bi prosil Branka. Menimo tole, občina Kranjska Gora je zelo radodarna med vsemi 7 občinami. In če pogledam tukaj, občina Bohinj ima približno podobno število prebivalcev, 5176, da je samo 14638. Bled ima 8145 prebivalcev, pa da je 20 tisoč.
Kranjska Gora, 5347, pa dajemo 43 tisoč. Ne je to malo zmotil, ker je zelo velik. Če vzamemo Žirovnico, 4392 prebivalcev, pa daje samo 5000. Tukaj me moti zelo. Hvala, Branka. Bi jaz mečkam samo tako, a ne? Jaz mislim, da tudi različne občine imajo različne usmeritve glede pridobivanja partnerjev, povezav, tako da, lejte, pač usmeritev te občine je bila taka, jaz pač niti nisem hotel trgati. Jaz mislim, da so kar dobre stvari tleno odzajete. V proračunu sem predvidel predlagane zadeve. Zdaj, kako se bojo v letu 2015 odvijale, bomo tudi sami videli. Jaz mislim, da, lejte, več bi povedala sicer tle Dina, ampak mi imamo v bistvu zdaj šele mandat, da ocenjujemo v bistvu kar pa projektov poznamo, najbrž jih tudi Branka, ti nekaj poznaš, pa vemo že, zakaj gre, kar nekaj teh zadev v naš dolin laufa čez Ragor, zdaj pa bo sem Dino. Ja. Hvala. Nekateri, seveda nekatere občine se odločajo za manj projektov oziroma nekatere občine sploh ne potrdijo določenih projektov, ki za njih niso zanimive in se usmerijo bolj v infrastrukturne projekte, ker ne moram reči, da ne razmišljajo razvojno, pač pa se usmerijo pač v infrastrukturo. Recimo občina Radovljica je dala velika sredstva v knjižnico in zato je imela manj sredstva nekoliko kot po prejšnja leta. Občina Žirovnica vlaga veliko v zavod za turizem. Podobno je pa pri ostalih občinah. Čisto odvisno je na začetku pač predstavljanja projektov, koliko teh projektov oziroma koliko občinski svet jih potrdi ali pa sami oddelki za gospodarstvo in pa drugi oddelki, ki so na občinah. In je odvisno od tega, kakšen posluh je do določene občine. Če pa gledamo zgolj po prebivalstvu, vsak projekt, ki ga dejansko upravljamo, je bodi si razdeljen glede na ključ prebivalstva ali pa glede na ključ podjetnikov, ki jih ta občina ima. Če je to podjetniški projekt, je na ključ podjetnikov, če je bolj na podeželje usmerjen, pač na število ustanovljenih kmetij oziroma na število kmetij. In pa razlika v tej finančni konstrukciji je predvsem v tem, da recimo občina Bohinj sploh nima določenih projektov, ki jih pa ima občina Kranjska Gora. Tako da se pa še enkrat zahvaljujem, da ste potrdili te projekte in pa nam izkazali to zaupanje, da te projekte izvajamo zanesljivo in pa dobro. Izvolite. Žiga. Jaz bi mogoče dajem sugestijo, sicer da bi v bodoče bila temu planu dela priložena tudi poročila o tem, kako so se sama sredstva porabila, mogoče malo bolj detaljno, in pa predvsem, kakšen je bil odziv strani lokalnih prebivalcev, torej prebivalcev občine Kranjska Gora, da sploh vemo, a s temi projekti dosežemo svoj namen. Za vsak projekt, ki ga izvajamo na posamezne oddelke v toku leta, v bistvu pošljemo že celotno poročilo z udeležencimi, z ne vem, vsemi svetovanci, ki smo jih izvedli, z registracijami, če so bili to postopki, recimo na vem točki. Vsak projekt nosi svoje poročilo, tudi vsa poročila poročamo na naši spletni strani, na Facebook strani, tako da lahko bi pa dali tudi k planu. Bom pa predlagala gospodu Ščavničarju. Mislim pa, da dokument kot program dela ni predviden, da bi bilo še končna poročila. To bi bil, mislim, da večji dokument, kot ga imate zdaj pred seboj. Imamo pa mi tudi končno poročilo, ki se je obravnaval ravno tako na občinskem svetu in so tudi rezultati teh projektov opredeljeni. Vsako leto nekako. Hvala. Vesna, prosim. Bi pa samo vprašala, vem, da se pač da ste v dogovoru z občino pač kateri projekti, na katerih področjih,
vendar mi je oči zbodel, glede na to, da smo, bom rekla, zelo turistična občina, je najmanj sredstev zdaj tle v razvoju turizma. Jaz bi pričakovala s te strani mogoče bolj kot pobuda, da se, vemo, da se veliko akterjev tukaj pač ukvarja s tem, pa vendar le, da bi se ena pobuda dala na turizem, no, mogoče kakšni novi projekti ali pa mogoče kakšna druga dodana vrednost, s katerimi se zdaj današnji akterji ne ukvarjajo, no, toliko. Hvala. Nekaj projektov je bilo predlaganih sicer tudi z področja turizma, vendar pa občine, same kot občine, vedno povedo, da je za to nekako odgovoren, da je za to regionalna razvojna agencija oziroma turistična regionalna destinacija, kjer pa naj bi nekako združevali celotno območje Zgornje Gorenjske in bi delali za več občin. Je pa, mislim, da v letošnjem letu ravno tradicija turizem in narava, to je nov projekt, ki ste ga potrdili v letošnjem letu 2015. Imeli smo pa tudi en par novih projektov, ki so bili osredotočeni na turizem, pa ti niso bili potrjeni oziroma niso šli naprej. Nekako tako. Hvala, jaz bi... Seveda pa z veseljem. Hvala, jaz bi tle dodal, ko sem prav iz te branže, da tako, kot je gospa Dina rekla, občina Radolca vlaga tja, občina Žirovnica vlaga v njihov pač lokalno turistično organizacijo oziroma Zavod za turizem Žirovnica. Mi vlagamo tudi veliko zavod za v lokalno turistično organizacijo. Tudi sem verjamem, da bomo mogli mi biti veliko bolj ažurni in pri sprejemanju teh vaših pač projektov biti aktivni, biti soudeležen, pa vas tudi spraviti v bistvu v pravo smer proti gospodarstvu pa turizmu, v bistvu prav tisto, kar mi želimo, to sem jaz prepričan, mi smo zdaj tle nova garnitura, v bistvu te usmeritve so mogoče še iz vaših časov, vesnak ste bili še prejšnja, zasedba občinskega sveta so ostali mogoče zelo malo dodanga, ampak jaz mislim, da nekaj je tudi dobrih stvari, ki so zelo perspektivne za našo dolino, recimo ta samooskrba, če ste videli zadnja, ki je lokalna samooskrba, mislim, da je to lahko vzamemo tudi za turistični pač za turistično turističen tender, ker v dolini turizma brez kmetijstva, brez lokalne samooskrbe ni, pa ne, da bi zdaj branil ne Ragor, ne nič, mi bomo Ragor sigurno zelo nadzirali pa usmerjali v projekte, tako da se ni zabat, tudi nobenega evra ne bomo porabili nenamensko, pa da bi šlo v bistvu prazno. Jaz mislim, da če ima še kdo kaj na temo tega Ragorja, prosim. Hvala. In če nima, bi jaz kar dal predlog sklepov. In sicer sklep se glasi, občinski svet občine Kranjska Gora soglaša s programom dela in finančnim načrtom Ragorja za leto 2015. Če se s tem strinjate, prosim, da to potrdite z dvigom kartončka. Hvala. Hvala, Dini. Hvala za posluh. Lep večer, Dini. No, zdaj imamo 14. točko, ki zadeva višino najemnine za občinska zemljišča in bi prosil, če bi Gizija tudi kar to točko predstavila, in sicer to je 14. po vrsti. Na občina ima pač med drugimi nalogami tudi nalogo na področju, da uredi najeme pač zemljišč, ki jih, da uredi najem svojih zemljišč.
osnove oziroma zakonsko podlago za to področje daje tudi zakon o stvarnem premoženju in samoupravnih lokalnih skupnosti in na podlagi zakona kot podzakonski akt sprejeta uredba in določata tako sam postopek kot tudi v bistvu vse pogoje, ki morajo biti izpolnjeni za izvedbo posameznih postopkov oddaje v najem. Zdaj jaz sem vam v uvodu majčkan več obrazložila glede na to, da ste v novem mandatu, kaj zakon pač določa v zvezi s temi najemi, ampak namen današnjega odločanja je predvsem namen o sami višini, višini zemljišč, ki so v lasti občine in jih občina oddaja posameznim interesentom oziroma tistim, ki jih tudi uporabljajo. Občinski svet je že v prejšnjem mandatu oziroma še nazaj sprejemal same cene teh zemljišč, vendar pa so se v obdobju, ko smo imeli sprejete te cene, pa do zdaj je cena na tržišču padla in to je bila tudi eden od pogojev, da smo se odločili, da damo ponovno pač cenilcu izračunati te podlage in potem predlagati občinskemu svetu, da v teh predlaganih višinah najemnina razpravlja in z njih tudi odloča. Zdaj v gradivu imate predloženi obe tabelci. Tabelco najemnin, ki je veljala oziroma še velja do sprejetja sprememb za oddajo posameznih občinskih zemljišč. Tle moram poudariti, da gre pravzaprav za oddajo samo stavbnih zemljišč, ker občina kmetijskih zemljišč kot takih nima, ker jih je deloma v bistvu mogla vrniti po zakonu o skladu kmetijskih zemljišč in gozdov Republiki Sloveniji po eni strani, po drugi strani so se pa vračala v postopkoh vračanja posameznim agrarnim skupnostim in to se pravi od agrarne skupnosti Rateče pa do vse do agrarne skupnosti Dolje Mojstrana. Zdaj, te cene so določene v tabelci, kot vidite, to je cena kvadratnega metra na leto, to se pravi, cena mesečna je potem pač tako, da se jo preračuna na 12 mesecev oziroma in potem tudi pomnoži glede na to, koliko, kakšno površino posameznik želi najeti. Tle gre predvsem, bom poudarila za najem manjših koščkov zemljišč, to je predvsem to, a bodi si kdo uporablja v okviru svojega stavbnega zemljišča, stavbne parcele kakšno zemljišče ali uporablja del občinskega zemljišča mogoče za parkiranje kakšnega avtomobila in podobno. Kar se tiče večjih najemnin, to se pravi za večje zneske, da gre za večje površine, v teh primerih pač občina daje delati posebej cenitve za konkretne zemljišča in potem v skladu z temi cenitvami tudi sklepa pogodbe. Tako da cenilce tlele v sami tabeli razdelu cene po posameznih naseljih, to pa zaradi tega, ker cene najemov izhajajo iz vrednosti oziroma cene samih zemljišč in so za njimi pogojene. Metodologija, po kateri pač cenilci to pripravljajo, je temu tudi prilagojena. In razdeljeno je deloma tudi še na sam center posameznih naselij in pa na izven centra oziroma na tiste zaselke ali pa razpršeno gradnjo, ki se nahajajo pač izven teh naših naselij v občini. Tako da jaz bi kar predlagala, da vam dam tole gradivo v razpravo in če imate kakšno vprašanje, bi potem raje odgovarjala na vprašanja. Bi pa povedala, da glede na pristojnost je to področje oziroma te cene že obravnaval naš odbor za prostorsko planiranje in gospodarjenje za nepremičninami kot pristojni odbor in bo v zvezi s tem tudi mogoče sam predsednik podal še kakšna dodatna pojasnila. Hvala, Gidja. Predsednik. Ja, hvala za besedo. Se je večina že Gidja povedala. Glede tega sem zadovoljen, da sledimo pač realnemu padcu cen na trgu in v bistvu smo zaradi tega tudi uskladili cene najemnin. Hkrati mogoče Gidja, to, kar smo tudi omenili, je zelo pomemben, da bodo vse pogodbe, ki so že sklenjene, pravzaprav bodo dan aneks, kjer bo upoštevana nova cenitev. Se pravi, to je zelo pomembno za vse občane, ki imajo že sklenjene pogodbe, da v bistvu bodo s podpisanim aneksom te cene, ki so bile prej više, zdaj zmanjšene na to, koliko danes pač seveda občinski svet potrdi te cene, tako da je to spet en
en korak občanom, da v bistvu, da je občina res, bom rekel, tukaj zato, da rešuje probleme oziroma, da jim gre nasproti, ne pa, da v bistvu ostajamo na zadevah, da so cene, bom rekel, neusklajene. Tako da odbor je glede tega predlagal občinskemu svetu, da potrdi oba predlagana sklepa v gradivu in da v bistvu krati tudi pozove še vse občane, ki se niso odločili, da v bistvu sklenejo pogodbo najemno, da to tudi storijo, glede na vse te pogoje in pa cene, ki jih imamo zdaj pripravljeno sprejem. Hvala. Hvala, Bogdan. Bi kar odprl razpravo na ta na to točko. Okay. Če nima, bi pol kar šli na glasovanje, bi prebral sklep. Prvi sklep se glasi. Potrdi se tabela višine najemnin, ki se upošteva za najem manjših delov stavbnih zemljišč v lasti občine od 1.3.2015 nadalje. In bi kar prosil, če glasujete o predlaganem sklepu. 16. Hvala, bi šli kar na drugi sklep, ki se glasi. Najemnina za zemljišča iz že sklenjenih najemnih pogodb se uskladi s cenami najemnine iz potrjene tabele z začetkom od 1.3.2015 dalje, pa bi kar prosil, če glasujete o predlaganem sklepu. 16. Hvala. Bi šli na točko številka 15. In sicer ukinitev statusa javnega dobra in razpolaganje z nepremičnino, pa bi spet prosil našo pravnico Egidijo za obrazložitev. No, pod to točko bom rekla, gre bolj za eno tako formalno odločanje, a ne iz obrazložitve noter ste videli, da tako kot občina pač urejuje in bo še vedno mogla urediti ta naša zemljišča, ki so bodi si v privatni lasti ali pa tudi lahko nekatera se izkaže v lasti države, tako tudi država v bistvu želi urediti zemljišča, po katerih potekajo pač državne ceste, ki jih je pač država sama kategorizirala. V tem primeru, ki ga imate zdaj v gradivu pojasnenega, gre za del zemljišča, ki je bilo odmerjeno kot razširitev ceste občinske, ko je država gradila oziroma razširjala ta pas, kjer je postavljena nova avtobusna postaja v Kamnah. Domačini iz Mojstrane Dolgega to vsi dobro poznate. Enem pas ob uvozu na to pač avtobusno postajališče je določen kot pas državne ceste. Gre za 147 kvadratnih metrov. Ker smo imeli pa mi to zemljišče prvotno vključeno v naš del občinske ceste, ker istočasno po to predstavlja zemljišče tudi cesto, ki se odcepi od regionalne iz kampa Dolje proti naselju Dolje, je najprej potrebno, če mi želimo državi to prenesti, ukiniti status javnega dobra. Ker vsaka nepremičnina namreč ima tak status pomeni, da ni v pravnem premetu. Zato mi predlagamo, da se tej nepremičnini tapr ukine status javnega dobra. To pomeni sprejem posebnega sklepa, ga imate navedenega. Po sprejetju sklepa je pa treba po uradni dolžnosti izdati odločbo, ki gre po pravnomočnosti v zemljiško knjigo, kjer se na podlagi tega izbriše zaznamba javno dobro in nepremičnina postane prosta za prehod. To je za prehod v tem primeru na državo. Ker občina in država boste pa potem podpisali pogodbo o brezplačnem prenosu, ker zdaj je tudi dogovor v bodoče, da se bodo prenašale med lokalnimi skupnostmi in pa med državo zadeve brezplačno. Upam, da bo dokončno to tudi potrjen v tem interventnem zakonu, ki se zdaj tudi pripravlja. Tako da dejansko upajmo, da bomo imeli mi zaradi tega tudi manj stroškov. Tako da predlagam. Prvi predlog je predlog sklepa o ukinitvi statusa javnega dobra. Drug predlog je pa predlog sklepa, da mi to nepremičnino vključimo tudi v naš načrt razpolaganja, ker vsako nepremičnino, ki jo mi odsvojimo, moramo imeti vključen tudi v ta načrt. Glede na to, da v načrt ravnanja, ko smo ga mi sprejemali oziroma ko ste ga vi sprejemali na seji v mesecu novembru, ta parcela še ni bila vključena, je
tukaj dodan še ta drugi sklep oziroma ta drugi predlog za vključitev v ta načrt. Za samo neposredno pogodbo oziroma za izvedbo je pa itak na podlagi zakona pooblaščen župan. Hvala. Bi prosil, če ima kdo kaj za dodat, za razpravljati. Če ne, bi dal k sklepe na glasovanje in sicer bi glasovali ta prvi, za ta prve tri, ja. Pa pol še zadnji. Tako, ja. In sicer prvi sklep se glasi, javno dobro preneha obstajati na nepremičnini parcelna številka 2014-6 KO 2171 Dovje. Prosim, če glasujete... Ne, se to lahko kar skupaj. Se pravi pa drugi podsklep, se pravi pri nepremičnini parcelne številke 2014-6 KO 2171 Dovje se izbriše za znamba grajenega javnega dobra. Ta sklep začne veljati dan po objavi v uradnem glasilu slovenskih občin. Pa bi prosil kar, če glasujete o predlaganem sklepu. Hvala. Hvala. Bi prebral še zadnji sklep in sicer sklep se glasi. Načrt ravnanja s stvarnim premoženjem občine za leto 2015 se dopolni tako, da se v načrt razpolaganja z nepremičnim premoženjem občine za leto 2015 vključi še nepremičnino parcelne številke 2014-6 KO 2171 Dovje, cesta v izmeri 147 kvadratnih metrov. Pa bi prosil, če glasujete od predlaganem sklepu. Hvala. 16 za. Hvala. S tem smo že kar pri točki 16 vprašanja in pobude. To je pa zdaj stvar na vas, mogoče na prisotnih. Joža. No, občani krajevne skupnosti Dovje Mojstrana sprašujejo, kakšno funkcijo in načrti ima civilna zaščita občine Kranjska Gora. Upozoril bi pa občinski svet, da je svetnik Blaž Knific v prejšnjem mandatu večkrat upozoril na reševanje omenjene tematike. Hvala, Joža. Glejte, moram jaz to upozoriti, ker sem jaz pristojen za to področje in sicer direktno pod mano, v bistvu moj resor je tudi civilna zaščita, jaz sem direktno odgovoren za njo in pač s to civilno zaščito, roko na srce, nimamo sreče in jo je treba kar detaljno reorganizirati. Mi smo se na sestankah oziroma na občih zborih gasilcev, ki so v bistvu tudi eni najbolj aktivnih društev za reševanje ljudi, življenj in premoženja na področju naše občine, pa seveda tudi gorskih reševalcev, že dotaknili skupaj te zadeve, pereče problematike. Vem, da je pač zadeva alarmantna in obljubljam, da bom v mesecu marcu, ne bom obljubil mesecu februarju, ker imamo res toliko tekočih zadev, ampak ne glede na to, da v mesecu marcu bo to stvar rešena, za ta čas pa pač tako kot je in gasilci in reševalci delno prevzemajo te zadeve, mislim, da je pa stvar že dozorela za spremembo. Ja, hvala. Prosim. Jure. Najprej eno pohvalo. Pohvalil bi res vrhunsko pripravljene tekaške proge v Ratečah. Mislim, da jih požrtovalno ureja Joško Kavalar. In prav bi bilo, da mogoče v medijih se mu enkrat tudi na ta način zahvalite, ker se skozi pojavlja en drug kot upravljavc oziroma kot vzdrževalc teh prog, pa čist zaradi higiene, da ne bi bilo na koncu slabe volje, ampak res proge so vrhunsko pripravljene.
imam pač mehno več časa, pa grem tudi malo polaufati. Druga stvar je pa, pa ni na mojem zelniku zrasla, ampak en gospod, bivši tekač, ustrajno mene opozarja na napake na tekaški progi, pa sem mu že ne, trikrat napisal, da nisem jaz več v funkciji, se ga oba z županom dobro poznava, na urejenost tekaške proge med poligonom v Podkoranu pa Brsnino. Res je, da ta cesta je izuzeta iz plana zimske službe, plužijo žičničari sami, pa mogoče ne, da bi jo nehal plužiti, ampak župan, da bi žičničar je opozoril, da tam, kjer tekaška proga na Ekarci pa pri Brsnin prečka to progo, da bi tistih 10 metrov pustil sneg, pa bi vsak po kolesnicah čez tist konc snega zapelal, pa bo tudi ta gospod zadovoljen najbrž. Hvala. Hvala, ja. V bistvu ta problem smo že ti v tvojem mandatu in ga imam tudi jaz. Jaz sem stvari letos se poskušal konkretno lotiti, sem se na obe zadeve in, ta, in na komunalo kot naše javno podjetje in na RTC Žičence obrnil. Kontaktiral sem z našim tehničnim direktorjem in z direktorjem RTC Žičence. Vsi so se z mano strinjali, pa sneg pade, pa preden ustanem jaz ob sedmih, je ta cesta že splužena. Se pravi, isti problem, kot ga imam, ti ga imam tudi jaz. Se pravi, lej, bomo to uredili, bomo straže postavili, da bomo videli, kdo bo to, kdo to pluž. Ker žičenčari pravijo, da to plužijo komunalci, grejo pesek basat v Rateče, komunalci pa pravijo, da to žičenčari plužijo, grejo na poligon parkirišče pucat. Zdaj bomo mogli dobiti enega razsodnika, da bo to določil. Kar se pa tiče tega prvega opozorila, je pa mislim, da je treba majhen bolj detaljno prebrati naš Gornjesavc, tam si tudi zasledil, da jaz hvalim mogoče gospoda Sokliča Mateja. Jaz da hvalim urejevalca prog ni res. Jaz hvalim tekaški upravljalca tekaškega centra, to sem že tvoji sestri povedal, ki mi je mail napisal naslednji jutr, ki je išel Gornje Savc. In tam jasno piše, da pohvale veljajo urejevalcu tekaškega centra Mateju Sokliču, ki skrbi za res dobro turistično promocijo dela bivšega mojega prehoda. Če ureja to z Ratrakom, Kavalar Joško, ki je strokovnjak za to, jaz ga poznam, tudi jaz sem včasih z njemu sodeloval, ki je bil moj Ratrak na terenu, ampak za sam center, ki pa obsega ski servis, trgovino tekaško, gostilno, zasneževanje, dovoz snega, v bistvu celo zgodbo, ki je samo ponos nas, naši občini, pa mislim, da je prav, da sem ga pohvalil, pa ga še enkrat. Hvala. Zdaj pa, če ima še kdo kaj? No, jaz bi pa tele dodal, v moji strani smo izredno zadovoljen z delovanjem Zajška in se po svojih močeh izredno trudi, da izboljša to turistično ponudbo in dejansko on tudi zaslušeno našo pohvalo. Joža, tudi njega sem pohvalil, Gornji Savec. Sem ga pohvalil in celo prvega mislim. An dobro, lej se zdaj, lejte, da namamo, kjer ga smo pohvalili, pa kjer ga nismo. Lejte, se veste, kako je. Zdaj v tej dolini vsi v sezoni dobro delajo. Zato, ki je eno vodo za sabo na skretu potegnil, ga namamo hvalili. No, pa sej to je normalno, da naredi. Lejte, tako pa turistični delavci pač morajo narediti za turiste maksimalno in smo ponosni na nje. Kranjska Gora je lepo urejena, lepo funkcionira, kriza je, pač žal turistov je manj, ampak upajmo na boljše čase, na, da bomo prišli enkrat v konvekcijo, da bomo popravili, da se bo začela naša država tudi gospodarsko popravljati in mislim, da se bo takrat začel tudi turizem v Kranjski Gori pa gospodarstvo boljšati. Bogdan, prosim. Ja, hvala, župan. Jaz bi v bistvu samo prinesel eno
eno, bom rekel, en strah, ki je prisoten na območju Zgornje Radovne, namreč v zvezi z namestitvijo oziroma vgradnjo malih čistilnih naprav. To je bilo strani krajanov tega območja prenesen, če lahko to pravzaprav izpostavljeno občinsko sveto. In namreč pri, po zdajšnjih izračunih bo prišlo kar do velikih razlik glede na lokacije, ki so stanovanjske hiše locirane pri strošku namestitve teh malih čistilnih naprav. Namreč oni so izhajali iz tega, rečemo, so gledali v moj strani v naselju, je bil v bistvu priključek povprečna cena, se pravi dostopa sekundarnega voda do primarnega, pač taka, kot je bila. V Radovni pa lahko prije tudi do enkrat oziroma do dvakrat in pol velikih odstopanj, kljub temu, da je občina sprejela sklep po proračunu, zagotovila sredstva za sofinanciranje teh malih čistilnih naprav. In v bistvu nekako zdaj vsi pač pričakujejo oziroma kot mačko kolvrele kaše, kaj se bo zgodilo, če bodo te stroški, bom rekel, kar veliko presegali zmožnosti pri investiciji v malo čistilne naprave. Ne govorim zdaj za vse, ampak je kar nekaj lastnikov stanovanjskih hiš, ki bodo pač kar preplačali oziroma večji znesek plačali kot smo ga ostali krajanke in krajani v Mostu. No. Tako da v bistvu jaz sem izrazil pač pripravljenost za to, da danes na občinskem svetu povem. Zdaj, kako bo to šlo potem v realizacijo, je druga stvar, ampak vsem bi mogoče bilo potrebno do njih stopati, pa jim pač prisluhniti, pa mogoče poiskati kakšno rešitev. Jaz zdaj nisem obljubil, nekaj sam povedal sem, da bom to pač danes kot pobudo predstavil. Tako da, to je to. Hvala. Hvala Bogdan. Ja, jaz se strinjam s tem, da vgradnja male čistilne naprave kljub subvenciji občine 1000 evrov nikakor ni enako vredna in v priklopu na kanalizacijsko na robu svoje parcele. In to se je pokazal tako v Radovni zdaj, ki je v območju zavarovanega pač Triglavskega narodnega parka in so se dolžni do konca leta 2015 priklopiti oziroma imeti urejeno zadevo, kar se tiče kanalizacije ali zaprt sistem ali čistilne naprave. Tako da mi se tega zavedamo, bi pa rad mogoče, če tole vprašanje pa pobude pač mrečkem združem z informacijam, bom predstavil tudi prav pereč problem tega sedanjega meseca februarja, ki potekajo po občinah, ki ležijo v Triglavskem narodnem parku, javne tribune zainteresirane javnosti ob sprejetju upravljalnega načrta TNP. In prav zakaj jaz govorim to, ne? Ker je v upravljalnem načrtu TNP, ki se dela to zajeto. Seveda pa vemo, da je bil zakon TNP pisan pred 4-5 leti in iz 68 milijonov predvidenih sredstev za 10-letno delovanje Triglavskega narodnega parka je prišlo do številke 22 milijonov, kar je manj kot ena tretjina realizacije za 10-letno obdobje. To vam pa govorim zato, ker je v vseh teh zavarovanih območjih predviden po zakonu o Triglavskem narodnem parku tudi sofinanciranje čistilnih naprav z strani države, se pravi posredno Triglavskega narodnega parka. In ker so pač te sredstva padla na eno tretjino tega, si lahko samo predstavljamo, da Triglavski narodni park z 2 milijoni sredstv letno ne bo mu dost niti za svojo primarno naravovarstveno dejavnost in te paralelne službe in centre, ki jih imajo, kje šele, da bi pač sofinanciral te razvojne programe, pa vse te gospodarske zadeve, ki so bile opredeljene v zakonu o Triglavskem narodnem parku. In prav danes smo imeli v Bohinju sestanek vseh županov,
ki ležijo, katerih občine ležijo v področju Triglavskega narodnega parka, in tam smo sprejeli eno skupno izjavo oziroma eno zavezo, da župani vseh triglavskih občin ne sprejmemo načrta upravljanja v takem obsegu, kot je narejen, ker je narejen predimenzionirano na 68 milijonov pisan zakon, pač ne prenese upravljanskega načrta na 22 milijonih, zdaj, kjer je realnost, in mislim, da je čas, da če ne bo šlo drugače, bil sem tudi na javni tribuni v Bovcu. V Bovcu je bila tudi okrogla miza zelo, zelo zanimiva. Imajo podobne probleme kot mi. V Bohinju imajo še večje probleme in mislim, da je mogoče tudi dozoru čas, da se odpre zakon o Triglavskem narodnem parku v določenih točkah. Tako da mislim, da pač smo zdaj na eno ključenu na ključni točki tudi za našo občino. Vsi veste, da imamo v naši občini več kot 50% teritorija, ki leži v parku. Res, da nimamo tako množičnega poseljenega območja, kot ga ima Bohan, ampak verjetno ga imamo kar ta drugega ali pa ta tretjega od vseh občin. Imamo Radovno, Zgornjo Radovno, imamo tele Alpske doline, imamo Pereč Vršač, imamo področje Žičanc, Vitranc, kjer so naleteli pač žičničari na velik problem meje parka, ko zaradi pač birokratizma niso dobili gradbenega dovoljenja za progo desno pod hotelom na Vitrancu, pač pa so mogli narisati progo po grebenu in v projekt vnesti miniranje tisoče in tisoč ton vrha Vitranca. Tako da mislim, da je ta pač tudi zakon zrel za kakšen popravek. Mi se moramo na to pripraviti, mi bomo ustanovili delovne skupine. V petek pa vas vabim obenih na okroglo mizo. Sicer vabljeni so že tako z vabilom predstavniki, se pravi komisija, odbor za prostor, vse agrarne skupnosti, zavod za gozdove, pa mislim, predvsej zainteresirane javnosti iz naših koncev, ni pa to odprta, je samo za vabljene udeležence. Zdaj, če ima še kdo kakšno, kakšno vprašanje? Janez? Ja, je bilo eno vprašanje, pa tudi prošlo lahko. Malo pred novim letom je začela delovati kotlovnica na biomaso v hotelu Kompas. Jaz mislim sicer, da je stvar pohvalna, ne, ker gre v bistvu za obnovljiv vir energije. Upam, da tudi zdaj so že občinske stavbe preklopljene na to ogrevanje. Se pa pojavlja en problem, ne, da se iz tega dimnika zelo grdo kadi. Ne. Zdaj, jaz verjamem, da ta dim ni škodljiv, ne, da gre bolj kaj ne za paro, ampak a se da pridobiti kakšno informacijo od te firme, ki to delala, a mislijo to zdaj tako pustiti, ali bojo kaj sanirali, je samo kakšen tehničen problem, pa bojo to rešili, ker zgleda precej strašno, no. Me pa kar eno par gostov upozoril, no, mislim upozoril, ne, tako rekel, kaj pa je zdaj to, tako da malo kazi podobo kraja. No. Hvala. Lejte, tudi na občin se kar srečujemo s kakšno pritožbo. Mi smo se pri proizvajalcu te kotlovnice Petrolu tudi Elteku pozanimali. Pogodba je bila podpisana že prej. Občinske stavbe so priklopljene na
ta vir oglevanja par dni, tako da zdaj le ste mogoče, če načutite že na sekancih, mogoče je drugače toplota, ampak greje v glavnem. Cena je 23% nižja od vsakokratne cene nafte. Mi smo se izpogajali na konc, v bistvu pogodba je bila že sestavljena, informirana, ampak mi smo dali klauzulo, da se občina priklop za svojimi stavbami samo v primeru, da nam zagotovijo dodatnih 23 oziroma minimalno 20% nižje ogrevanje na megavat, kot je vsakokratna cena ogrevanja na kurilno olje. S tem smo pač pritisnili izvajalca ogrevanja direktno Eltek Petrol, da je nam zagotovil pač konkurenčno ogrevanje, ker vsi veste, da je zdaj cena nafte nizka. Če se nadaljuje trend gradnje teh kotlovnic po vzhodni Evropi, pa da se cena dvigne, lahko mi v naslednjem desetletnem obdobju v primeru podpisovanja te pogodbe brez klauzule, ki smo jo dodali, pričakujemo tudi dražjo ceno ogrevanja kot na nafto. Oziroma, lejte, to so teorije. V glavnem imamo 23% cenejše ogrevanje. Kar se pa tiče samega dima, je pa mislim, da tle ni niti ekološko sporno, niti nič, je pa pač estetsko, je pa, lejte, res verjamem, da bi bolj pasala taka kotlovnica v rušje nek na začetek vasi, ampak vsi veste, da se vsi bojujo tudi izgub, ki jih to prinaša in da se to gradi čim bližje velikim porabnikom in to mislim, da je bo tle upoštevan. Oni so zadostali vsem okoljevarstvenim normativom in vsem normam, tako da Jana Stanajbel so lahko oni zaskrbljeni, ki se direkt njem v balkone kadi. Pol smo še kmal ti. Se ponovati pika v kontrasmeri. Bogdan, prosim. Ta debata se odkladala, no, jaz sem projektno nalogo delal za blok sistem, za bloke moje strani, moram povedati, iz ekonomskega vidika ali pa cost-benefit analiza je bila narejena oglični vtis za 97 stanovanj v moji strani, CO2 je nič. Pravo onesnaževanja, oglično z CO2-jem v Mojstrani za 27 enot, je nič, kar pomeni, da v bistvu ta dim enostavno, pač tako kot je, ne onesnažuje okolja, se pravi, skoraj za jest. Je nula. Ja. Glede na vse podatke, ki jih je Petrol posredoval, bila naloga zelo dobra narejena in tudi njim v pomoč, tako da je, so podatke relevantni in ta kurilnica že nekaj časa obratuje. Tako da je v bistvu ta podatek, ker je v bistvu najbolj pomemben glede onesnaževanja okolja CO2 in 0. Hvala, Blaž. Ja, hvala za besedo, župan. Bi jaz tudi še Jane, da tudi malo odgovoril. V moj stran smo prvo tako kotlovnico odprli za sezono 2013-2014. Jaz sem neposredni sosed te kotlovnice in lahko rečem, da prvo sezono se je mi tudi malo kadil, tako kot predvidevam zdaj v Kranjski gori. Vendar to so začetniški porodniški krči, v letošnjem letu pa zadeva bistveno boljša. Ujeli so se, sistem je nekako se upelal, tako da je dima bistveno manj. Pa jaz mislim, da tele tudi, kakor takoj, ko bojo fantje malo to, malo več imeli prakse, bo tudi ta dim manjši, kakor ste omenil. Hvala. Še tukaj. Žiga. Mogoče dal samo en pojasnil. Nanaša se pa na izvajanje gospoda Žerjava na prejšnji seji občinskega sveta, ko smo obravnavali proračun v prvem branju. Gospod Žerjav je takrat rekel, ko je vprašal v zvezi s postavko, ki je z proračunskimi sredstvi, ki so namenjeni jasni, ali gre za nove projekte oziroma za financiranje tistega dela, ki ga je turistično društvo izpelal, kot nosilc projekta izpelal v letu 2013 in naj bi v letošnjem, torej v letu 2014
neupravičeno pričakoval, da bo občina pokrila tista sredstva, ki jih turistično društvo pač v pripravo dokumentacije vložil. Zdaj, kot sami veste, je projekt Jasna, projekt bom rekel širše javnosti. Nosilc samega projekta je bil turistično društvo. V namen izvedbe samega projekta so bili formirani različni odbori. En od odborov je tudi gradbeni odbor. Konkretno na petem sestanku tega odbora je bil sprejet tretji sklep, da se bo preučila možnost vračila sredstva turističnemu društvu Kranjska Gora, ki so bila pač do takrat vložena za pridobivanje dokumentacije. Junija lanskega leta je bila predsednica turističnega društva pri gospodu županu in on je takrat pač pojasnil, da društvo, ki ne deluje v javnem interesu, ne more pridobiti oziroma mu ne more biti odobreno vračilo teh sredstev. Za turistično društvo je bila ta zgodba, mislim, da takrat zaključena. In kako bo turistično društvo pač pokril te stroške oziroma ta manko, je pač njegova stvar. Meni se zdi malo sporno, a pa neokusno, da se uporabljajo taki izrazi, kot je neupravičeno in podobno. Gospod župan, takratni župan, bi lahko že takrat jasno povedal, da pač društvo, ki ne deluje v javnem interesu, ni upravičeno do povračila teh sredstev in bi bila stvar takrat že zaključena. Tako da, zdi se mi, da je prav, da javnost ve, kaj na stvari. Rekel bi pa mogoče še to. Turistično društvo je bil začetnik turizma v Kranjski Gori. S tem projektom se mi zdi, da je dal turistično društvo spet eno krasno idejo, kako date nov zagon turizmu. In jaz upam in verjam, da bo projekt Jasna kljub vsem težavam v prihodnje izveden in da bo s tem dosežen sam namen, kljub določenim pomislekom in pa ne bom rekel nagajanju. Hvala. Jaz še par informacij vam podal, v glavnem. Jutri bi vas povabil na predavanje o dopolnilni dejavnosti na kmetijah k Psnaku. Kjer ga zanima, v glavnem pride predavati pospeševalka za kmetijstvo, z ministrstva za kmetijstvo in pozabil sem ime. Je pa zadeva zelo aktualna, radi bi pač v tej občini ta dopolnilne dejavnosti razvil in dodal neko novo vrednost in vsakemu jutri z kakšnim idejam s temu, da je ne bo težko priveti ob pol desetih k Psnaku. No. To je eno. Drugo je pa, da bom imenoval Bogdana Janša za ta druga podžupana za zadeve prostora in okolja, ker imam veliko dela, ogromno se mi odpira okrog parka, pa okrog, v glavnem, sprejeti moramo OPN, ki je od leta 2004 pripravil 11 let, mislim, da ga moramo do naslednjega leta stišati, da bomo dali nov zagon pač gospodarstvu pa turizmu v naših krajih, ker vsi veste, da brez tega načrta ne bo ne vlagateljev, ne novih investitorjev, ne novih ljudi na naše območje. Tako da to je ena od stvari. Drugo je pa, da gospoda Plavčka še vedno ni. Ja, nažalost.
In da bi preden pod informacije še dodal, da čestitam, že preden bo ta videa začela z vajnim izvajanjem, da je pozabil Žiga povedati glavno stvar, da je postal oče hčerke po imenu Anuška. In po seji vas vabim tlele na kozarček, da ga nazdravimo Anuški. Zdaj bi pa prosil ta resno točko. Ja. Jaz vas posebilo veselje, vse povabim, da gremo še nekaj popiti. Hvala, hvala. Jaz mislim, da imamo tudi razlog, da ti povabamo. Daj se pa zahvaliti za imenovanje, pred nami je nek projekt, jaz super. Hvala. Zornost, da samo dobro. Da našega predsednika nadzornega odbora ne bo, kljub vsem našim naporom. Dal nam je pa samo informacijo, kjer bi mi podala naprej, in sicer po točko 10 poročilo o delu nadzornega odbora za obdobje januar-december 2014. Mi pač v te zasedbi sploh še nismo bili sestani, tako da je to poročilo bivšega nadzornega odbora in je to zgolj informacija, kjer imate tudi v svojemu gradivu. Pod točko 11 velja enako, je poročilo na delu nadzornega odbora od 2011 do 2014, kjer tudi mi še nismo bili prisotni. Program oziroma letni program nadzornega odbora za leto 2015 je bil pa na naš predlog sprejet na naši drugi redni seji in ga imate v svojih gradivih tudi, kjer mu je pa dodan tudi finančni načrt. To je pa tudi vse kompetence, kjer nama je predsednik dal za informacije. Hvala, Joža. Hvala. Bil si kratek in jedrnat. Zdaj bi prosil kakšno razpravo. Ni razprave. Prostite, prvič diskutiramo, prvič poslušam poročilo nadzornega odbora v mojem mandatu, pa mi morate malo oprostiti takole lapsuse. In bi prosil, če glasujemo za naslednje sklepe. Prvi sklep se glasi: Občinski svet občine Kranjska Gora se je seznanil s poročilom o delu nadzornega odbora za obdobje januar-december 2014. In bi prosil, če glasujete za predlagani sklep. 15 za. Tako. Drugi sklep, ki se nanaša na poročilo o delu nadzornega odbora, se glasi: Občinski svet občine Kranjska Gora se je seznanil s poročilom o delu nadzornega odbora v letu 2011 do 2014. Pa bi prosil, če glasujete za predlagani sklep. Hvala. 16 za. In gremo še na zadnji sklep, in sicer letni program dela. In sicer sklep se glasi: Občinski svet občine Kranjska Gora se je seznanil z letnim programom dela nadzornega odbora za leto 2014 in bi prosil, če 2015 in bi prosil, če glasujete o predlaganem sklepu. 16 za. Hvala. Ura je 19:20. Zaključujemo sejo občinskega sveta v četrto po vrsti in vas povabim na en kozarček na čast Anuške.